Prehajamo na razpravo in določitev dnevnega reda. Izredne seje točka 1 odlok o proračunu občine Litija za leto 2015, prvo branje. Točka 2 odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o lokacijskem načrtu za območje Grbin, prvo branje. In točka 3 kadrovske zadeve. Prehajamo na točko 1. To je predlog odloka o proračunu občine Litija za leto 2015. Dovolite mi, da dam najprej uvodno obrazložitev k temu zagotovo ključnemu dokumentu občine v letošnjem letu. Zagotovo je ključno izhodišče za pripravo predloga proračuna občine Litija za leto 2015 najprej zagotoviti pogoje za izvajanje obveznih zakonskih nalog občine, drugič, zagotoviti dokapitalizacijo družbe SVC v višini 3 milijonov evrov in s tem spostaviti pogoje za njeno kapitalsko ustreznost. Tretjič, za predlogom dodatne zadolžitve v višini 4 milijonov evrov bomo lahko omogočili uspešen zaključek izvedbe evropskih projektov, izgradnje nadomestne osnovne šole Litija za energetsko sanacijo in izgradnjo centralne čistilne naprave s kanalizacijo in sporedno gospodarsko infrastrukturo v mestu Litija. Seveda pa predlog proračuna tudi predvideva izvajanje drugih nalog na področju, se pravi, zagotavljanja tako imenovanega javnega sektorja, javnih zavodov in drugih javnih služb, potem na področju sociale, na področju športa, kulture, izobraževanja, mladih in razvoja podeželja, delovanja mestne in krajevnih skupnosti in drugih nalog za spodbujanje področja lokalne samouprave. Prihodki proračuna občine Litija so sledeči. Davčni prihodki v višini 10 milijonov 779 tisoč evrov, nedavčni prihodki v višini 957 tisoč evrov, kapitalski prihodki v višini 2 milijona 100 tisoč evrov. Tukaj mi dovolite, da dam dodatno obrazložitev, zagotovo zahtevna naloga, ki se je zadala občinska uprava, vendar glede na zagotavljanje potrebnih prihodkov, ker so prihodki iz državnega proračuna za redno izvajanje iz leta v leto manjše, je seveda ta odgovornost v tem trenutku še toliko večja, da seveda pridobimo potrebna sredstva tudi na tem segmentu, zato da zagotovimo sredstva za sfinanciranje investicij, ki sem jih že tudi predhodno naštel in njihovo zaključevanje. Transferni prihodki v višini 1,786 milijona evrov. Za te transferne prihodke pa so že v tem trenutku podpisane vse pogodbene obveznosti z pristojnimi ministrstvi, tako da je skupen izračun predvidenih planiranih prihodkov 15,650,500 evrov. Predvideni odhodki in oziroma izdatki proračuna v letu 2015 pa so sledeči. Na tekočem delu 2 milijona 474 tisoč 100 evrov. Te tekoči odhodki se vsako leto zmanjšujejo. Mislim, da je to dober podatek. Mimo grede, naj omenim, da je občina Litija na skoraj da predzadnjem mestu po porabi tega tekočega dela stroškov v Republiki Sloveniji, zato mislim, da smo tukaj zagotovo naredili v preteklosti velik napor, zagotovo so še rezerve, tudi v prihodnje, vendar smo ga vlagali na drugi del, se pravi na investicijski del. Tekoči transferi so nekoliko višji, v višini 5 milijonov 556 tisoč 900 evrov, investicijski odhodki v višini 5 milijonov 596 tisoč evrov in pa investicijski transferi v višini 2 milijona 23 tisoč 50 evrov.
Zadolževanje občine v višini 4 milijonov evrov bo omogočil zakon o izvrševanju proračuna Republike Slovenije, ki bo omogočil izredno prav zaradi zaključka izvrševanja prejšnje finančne perspektive to možnost občinam. Zato seveda je v tem trenutku umestno vprašanje, predvsem na takovani določen medijski boom, ki je spostavljen na našem lokalnem področju in ki je bil na nek način tudi sprovociran in posredovan za strani našega lokalnega področja tudi na Ministrstvo za finance in drugimi aktivnostmi, so seveda pred nami zelo potrebne naloge, ki jih bomo mogli v prihodnje tudi izpeljati. Namreč, z strokovnimi argumenti bomo prepričali Ministrstvo za finance, da občina Litija, da občina Litija v nobenem primeru zadolževanja SVC in zadolžitve Centra za razvoj ni uporabljala inštrumentov poroštva. To, kar je v tem trenutku tudi mimo grede seznanitev ministra za finance, gospoda Mramorja, okrožnemu državnemu tožilstvu, seznanitev, ne, še enkrat seznanitev, ne, je bilo rečeno zelo, zelo smešno. Namreč, osnovna poanta že pade takoj na tem, da so gospodarske družbe, ki jih imamo ustanovljeni mi, imajo naravo javnega zavoda in javnega podjetja. In vsa nadaljna procedura bo zagotovo slejko prej pokazala, da je to samo tisti milni mehurček, ki se ga hoče v tem trenutku sprovocirati za druge, preko določene cilje tudi na našem lokalnem nivoju. In predvsem za strokovnimi argumenti, strokovnako z tega področja bomo to tudi naredili vse na tem področju, ker tudi to je potrebno storiti v tem trenutku. Drugo, občina Litija se bo izključno zadolžila po postopkih, ki so predvideni za zakonodajo. Nobenih tistih nepotrebnih vložkov zadolževanja v tujini, če je bila to delovna verzija, je pač to bila delovna verzija, ki so nekateri hoteli tudi iz teh namenov lansirati v javnost, ne, in je bila že v delovni verziji popravljena. In tretjič, s takim postopkom se bo omogočila ustrezna izvedba in zaključevanje evropskih projektov in seveda se bodo tudi bistveno zmanjšale obveznosti občine za naslednjo leto za zaključitev teh finančnih obveznosti v letu 2016. Vključno za preostalo dokapitalizacijo in seveda tudi še predvidenimi pogodbenimi obveznostmi pri osnovni šoli in pa gospodarski javni infrastrukturi, bodo te obveznosti potem manjše od 4 milijonov evrov. Seveda v predpostavki, da ta načrt, ki je pred nami, občina tudi realizira. To je zagotovo zelo odgovorna naloga. Seveda predlog proračuna predvideva s to dodatno zadolžitvijo na eni strani dodatno zadolžitev, na drugi strani pa omogoča, da je skupaj z reprogramom SVC, ki je tudi podlaga, za katero mora biti podlaga dokapitalizacija, da se seveda ta kapitalska ustreznost uskladi v začetku leta 2016, da se glavnica družbe SVC konec letošnjega leta zniža na 6 milijonov 300 z dokapitalizacijo, za poplačilom stroškov podizvajalcev, z odprodajo določenih deležev v samem družbi SVC, tukaj govorim samo na področju lekarne in pa oskrbovanih stanovanj, ter seveda z, se pravi, tudi poplačilom za kredite najemnin. Takšen postopek in proces bi seveda omogočil, da bo občina Litija ob pridobitvi dodatne zadolžitve ob koncu letošnjega leta imela zadolžitev v višini 11 milijonov 374 tisoč evrov in da bo
družba SVC imela zadolžitev v višini 6 milijonov 300. Se pravi, v koncu leta tudi z drugimi pravnimi subjekti se z takšnim, realizacijo takšnega programa celokupna obveznost že začne zniževati v višini dobrega milijona evrov. Skratka, predlog proračuna tako spostavlja ustrezne podlage za zaključek gospodarne izvedbe velikih projektov, ki smo jih začeli v prejšnjem mandatu in jih zaključujemo v izvedbeni obliki v letošnjem letu in pa v letu 2016 v mestu Litija. Hkrati pa se zagotavlja ustrezna kapitalska ustreznost družbi SVC, ter zagotavlja bodočim predvidenim najemnikom in kupcem ustrezna pravna in siceršna varnost za sklenitev najemnih pogodb in kupoprodajnih pogodb kot osnova za celovito izvajanje dejavnosti v medgeneracijskem središču Šmelc. Predlog proračuna ima tudi nastavek za reševanje težkega položaja vrtca v Gabrovki. Samo nastavek. Vemo, to je zagotovo tista nočna, tudi nočna moja mora, da predolgo časa odrivamo rešitev tega vprašanja. Zavedati se pa moramo, da dokler nimamo pozitivnih signalov na tem osnovnem področju, da pa ne smemo iti v novo investicijo, v nov program. Čim bo to možno, bomo v takšno investicijo tudi šli prioritetno in najprej za ureditev te investicije. Nobene druge investicije ne sme biti prej v občini kot ta. Predlog proračuna zagotavlja tudi nekaj osnovnih možnosti za pripravo medobčinskega projekta vodooskrbe Litija Šmartno, ter za drugo branje se bo odprla postavka pri urejanju bodoče investicije pri osnovni šoli v Hotiču. Skratka, če zaključim to predstavitev, najprej, še preden jo zaključim, mogoče še ena zadeva, tekoče obveznosti in obveznosti za nazaj. To smo imeli tudi razpravo na odboru. Tiste tekoče obveznosti so v višini 1.300.000 evrov, z investicijskimi vred pa pričakujemo, da bo teh obveznosti okoli 6 milijonov, konec tega tedna. Mimo grede podatek, v mesecu novembru je bila ta višina 8 milijonov. V dveh mesecih se je znižala že za 2 milijona. Uspešno smo zaključali in vrnili kratkoročni kredit v višini 2.060.000 konec lanskega leta. Tudi izvajali financiranje evropskih projektov in tudi zagotovili, da ni bil noben javni delavec v občini brez plače v začetku meseca januarja ali v decembru in tako naprej in da so se izvajale nujne naloge. Takšna skrb bo tudi v prihodnje. Zagotovo vem, da ni lahko, ampak pomembno pa je, da se ta višina zelo breko ustrezno znižuje in naša največja naloga je, to smo se pogovarjali tudi na kolegiju, da bomo v tem tudi sproti obveščali občinski svet in na podlagi sprotnega obveščanja tudi prilagajali ukrepe za izvrševanje proračuna. Če zaključim, naj povem sledeče. Jaz sem prepričan, da je zagotovo pred svetniki težka naloga. Je ena od najbolj težkih do zdaj v občini Litija. Ali seveda sprejeti ta proračun ali ga zavrniti. Zame druge rešitve kot te v tem trenutku je ne vidim. Tudi nihče je ni ponudil. Mislim, da je tudi ta odločitev v tem trenutku najbolj gospodarna. Seveda pa pred sabo postavlja veliko dela, tudi še veliko uver,
Vendar, če jih bomo znali delati skupaj, potem jih bomo lahko tudi razrešili. Mislim, da je čas še kako pomemben, da začnemo res vsi delati za to skupno dobro. Nihče ne bo reševal Litije brez Litijana. Samo Litijani, občani te občine, bomo lahko razreševali ta vprašanja. Nobeden dedek mraz iz Ljubljane ali kdorkoli jih ne bo rešil. Lahko si pa precej zagrenjujemo to zgodbo. Jaz upam in sem prepričan, da je te modrosti v občinskem svetu zelo veliko. Zato tudi predlagam, da se po končani razpravi sprejme sklep, da občinski svet sprejme predlog proračuna v prvem branju. Hvala. Zdaj prehajamo na razpravo najprej po matičnih odborih. To bo od predsednikov odborov podal kakšno poročilo. Ja, gospa Bajde, najprej izvolite. Lep pozdrav vsem skupaj. Odbor za finance in gospodarje z nepremičninami je obravnaval predlog proračuna v prvem branju in v obširni razpravi sprejel več pripomb in predlogov, ki ne se upoštevajo pri pripravi gradiva za drugo branje. V tekstualnem delu pri opisu posameznih postavkov smo ugotovili, da je navedenega preveč balasta, da so opisi preveč splošni, čeprav so ti navedeni v skladu z zahtevami zakonodaje, ampak predlagali smo, da bi bilo več konkretnih opisov, tabel in indeksov za lažji in hitrejši pregled. Predlagali smo, da se dopolni 6. in 7. člen odloka o proračunu, to je na strani 4 in 5, s tem, da se razmerje iz tega člena prikaže v absolutnih zneskih. Prav tako pri odloku členov predlaga, da se absolutni znesek za omejitev, ki iz dosedaj zapisanih 20% omeji tako, da se postavi absolutna vrednost, absolutna zgornja vrednost. To je pomembno predvsem takrat, kada gre za visoke zneske in bi recimo, ne vem, pri postavki 1 milijon 200 tisoč evrov. Potem gradivo je potrebno dopolniti s pregledom neplačanih obveznosti iz leta 2014 po posameznih postavkah, to so pogodbene obveznosti pa obveznosti plačila kreditov. Ugotovili smo, da so v davčnih prihodkih dve davčni postavki 708 in 709, ki nista natančno pojasneni in ne vemo dejansko za kakšen prihodek gre. Potem predlagali smo, da se odpre nova postavka, to je podružnična šola Hotič. Glede kapitalskih prihodkov, v letnem načrtu razpolaganja z nepremičninami naj se tabele dopolnijo in sicer z dodatnim opisom nepremičnine in karto oziroma zemljevidom, iz katerega bo razvidna lokacija in oceno vrednosti, ker gre za predviden kapitalski prihodek iz prodaje v višini 2 milijona 100 evrov. Glede dokapitalizacije SVC-ja pa je bilo predlagano, da je potrebno pripraviti natančni načrt reševanja, prikazati stopnjo sigurnosti in oceno tveganja, pridobiti pisno zagotovilo o resnosti doma Tise glede uresničevanja namere za širitev domske oskrbe v prostorih SVC. Prav tako pa se je predlagalo, da se pozove na odgovornost vodstvo SVC in nadzorni odbor glede poslovanja in reševanja problemov. Mislim, da sem v glavnem povzela te predloge in pripombe. In po razpravi je bil podan naslednji predlog sklepa. Odbor za finance in gospodarje z nepremičnjami se seznanja z odlokom o proračunu občine Litija za leto 2015 v prvem branju in nalaga občinski upravi, da se gradivo do drugega branja dopolni s pripombami iz razprave. Ob glasovanju je bilo navzočih 8 članov odbora, 4 smo bili za predlog, 4 proti. Hvala. Hvala za besedo, lep pozdrav vsem skupaj. Odbor za družbene dejavnosti se je prav tako seznanil z predlogom odloka proračuna za leto 2015 in tudi predlaga predlagatelju, da s pripombami, ki jih je ponavedel, da jih upošteva pri pripravi predloga odloka za drugo branje.
Izpostavljene so bile naslednje zadeve. Nujno je potrebno poiskati rešitev za pričetek del pri obnovi ambulante v Gabrovki za zagotovitev prostorov za predšolsko vzgojo. Prav tako je potrebno vključiti v proračun pričetek aktivnosti pri izgradnji večnamenskega centra v Hotiču. Glede na težko situacijo mnogih družin bi bilo nujno ohraniti sredstva za šolo v naravi in novoletno obdaritev otrok. Pri pokrivanju materialnih stroškov v javnih zavodih je potrebno upoštevati nerealiziran del iz leta 2014 in še potrebno je ohraniti postavko za muzej in dodati sredstva. Tudi odbor za zaščito in reševanje je razpravljal o osnutku proračuna. Člani odbora menijo, da bi bilo potrebno v prihodnje, okolikor ne bo mogoče v drugem branju, posaj v rebalansu proračuna, ki bo verjetno sledil kaj v poletne mesece, zagotoviti nekaj dodatnih sredstev, vsaj za na postavki varnosti gasilcev in udeležencev pri reševanju. Gre predvsem za obleke in za rokavice in takšne stvari, ki so povezane z varnostjo ljudi, ki so v akciji na reševanju. Drugače pa odbor smatra, da je predlog proračuna primeren za drugo branje. Najprej lep pozdrav sem. Prvo, gradivo se je vmes spremenilo na FTP. Prosim, če to naredite, dejte nas upozoriti ali pa napisati gradivo, druga verzija, tako da ne odpiramo dokumenta, pa je pol spremenjen v enem stavku, pa se to zelo težko porajta. Konkretno gre za zadolževanje v tujini, se je menda zdaj na FTP-ju spremenil samo v zadolževanje. Potem pogrešala sem v tej obrazložitvi vsebinskem delu proračuna v pisnem in mogoče v tabelah, koliko točno je na določeni postavki še za povznelih obveznosti za 2014. Zdaj izgleda vse, kot da se vse malo povišuje, super, ne, v tem odhodkovnem delu, sam mende temu sploh ni tako in gre večinoma tam, ker so povišanja za velike oziroma v celoti tudi nekje za obveznosti še iz prejšnjega leta. Župan pravi, da je tale proračun, ko so nam ga pripravili, edina rešitev in da je najbolj gospodarna rešitev. Jaz pa mislim, da je tole znanstvena fantastika. Ja, se včasem želel biti, ja. Kadrovski načrt smo tudi dobili, ki spet predvideva tri podžupane. Iz tega, mislim, jaz to smatram kot delanje norca iz občanov, Ljubljana, New York, nima ta treh podžupanov. Litija pa. Spet znanstvena fantastika mogoče, sem žal realnost v Litiji. V odhodkovnem delu danes ne bom razpravljala, ker ni bistven, ker pač bistven tlele je prihodkovni del, ki je nerealen. Še ena stvar, da ne pozabim, izredna seja za proračun, ne vem, kam se vam to kmudi, sam premalj časa je, ni primerna ta stvar za izredno sejo. Sploh je bilo predvideno v januarju, da bo redna seja. Zdaj, dve nove postavke, 708, 709, zelo slabo obrazloženi, 100 tisoč, 200 tisoč evrov. Potem postavka 714 in 719. Ena se glasi drugi nedavčni prihodki, naslednja se pa glasi drugi nedavčni prihodki. A bomo mogoče imeli v rebalansu drugi nedavčni prihodki? Ne vem, to, ali ste se zatipkali, ali ne vem, zakaj se tle gre. Gre pa za, ne vem, pol milijona evrov tukaj. Potem pri telih prihodkih od prodaje zemljišč se bom še ostavila 2 milijona. Pa zadolževanje, mislim, to je napihjena zadeva toliko, da je to je čist nerealno, da bi bilo sploh kaj iz tega. Če pa grem zdaj konkretno na načrt prodaje nepremičnin, pravite, da bi te mogli ful delati, da je to, župan je rekel, zahtevna naloga, ki si jo je zadala občinska uprava, jaz pa pravim znanstvena fantastika. Šla sem si dost natančno pogledat, slik nažalost nismo zraven dobili, tako da je bilo zelo težko iz unih številk si predstavljati, kakšne parcele prodajate. Potem sem šla pa pogledat, ne?
In zdaj od teh 2 milijona prihodka, ki naj bi od prodaje teh zemljišč prišlo v občinski proračun, je mogoče 85 sklopov je bilo, če ste videli v gradivu. Na nekaterih tudi več teh števil, mislim, katastrskih številk parcel. Od tega bi mogoče bilo 10 realno, da se jih lahko realno proda. Potem so pa še cene pri vseh zelo pretiravane. Če gledamo primerjavo med cenitvijo, ki je na spletu objavljena za določeno parcelo od geodetske uprave, pa jo primerjamo s to oceno, ki je občina rekla, da bo za to prodala, so 10-kratno povišali, da so napihnali proračun. Če bi šlo zdaj za zemljišča, ki jih mogoče še mislijo spremeniti v zazidljiva ali pa kaj, ne vem, mogoče ne rečem. Sam, če se gre pa za fliko cest, enega zemljišča, 20 kvadratov sred ceste, pa to nažalost ne bo zazidljivo, bo mogoče sam pač administrativna prodaja, da nekdo odkup, pa da se te parcele tako reši. V glavnem, večinoma v teh 85, ki smo dobili, gre za flikce zemljišč, ki so v zasebni uporabi, gre za ceste oziroma vlake, ki so v javnem dobri, v nekaj primerih gre res za sredino asfaltiranih cestišč, mislim, da v 3-4 primerih. In zdaj, če malo sklep iz tega le ven. Občina prodaja, planira prodajo nepremičnin za 2 milijona evrov. To obsega 85 sklopov zemljišč, ta seznam, ki smo ga dobili. Če sklepamo, da bo 10 sklopov, ki jih občina lahko realno proda, pa ne po cenah, ko so jih napisali, ampak rečemo optimistično, po polovici te cene, bomo od tega dobili mogoče 200 tisoč evrov. Pa je to, če bodo na občini res zelo pridni pri prodaji, ne vem, ta cifra se pa že nekako sklada z unimi realizacijami prejšnjih proračunov. Sam tle je razlika 1 800 000 evrov. Zdaj pa še nekaj zemljišč, kaj misel občina prodati. Vam bom dala na okrog to, če si niste uspeli pogledati. Zemljišče, ki je pod halo, pod halo lesne, polovica hale in to zemljišče, ki je pod to halo, ocenjena vrednost na tem portalu nepremičnin 4 tisoč evrov, občina misli to prodati za 70 tisoč evrov. Potem terasa pri 3M-u in ena parcela, ki je še mečken stran, jo mislijo kar v istem sklopu prodajati in spet ocenjena vrednost na portalu 2500 evrov, ocenjena vrednost v našem proračunu 31 tisoč evrov. Potem gre na Graški Dobravi je saj 20 postavk, kjer gre za ene 20 kvadratov velike parcele z napitimi vrednostmi, kjer gre za zemljišča, pločnike, ki jih ljudje uporabljajo, ko so del zemljišč, privat hiše jih uporabljajo, garaže gor stojijo. Zdaj, če to že 30 let ni noben kupu, ne morete jim cene, dejte jim, ne vem, eno normalno ceno, bo mogoče to odkupu, sam ne nam s tem napihvati proračuna. Stopnice, če veste, one stopnice, ki grejo ob vili gor na Graško Dobravo, te stopnice lahko kupite za 2000 evrov. Potem so tukaj le v sredina ceste, nekje v veliki gobi. In potem še kar ena take dolge parcele, ne vem, par kilometrov dolga parcela, en meter široka. 16 tisoč evrov, če bi jo bo kdo odkupil, je občina si dala za cilj. Potem je pa še na Polšniku ena parcela, ocenjena na tem portalu 12 tisoč evrov, občina planira, da bo z prodajo dobila 25 tisoč evrov, v tem primeru gre pa za varovalni gozd, ki ga noben lastnik ne želi kupiti, odkupuje ga mogoče država, sam ne po takšni vrednosti, kot je ocenjena z strani geodetske uprave, ampak mogoče še celo pol manj. To pomeni ne 24 tisoč, tako kot pravijo na občine, mogoče za par tisoč evrov bi država kaj tazga odkupila. Pa je to sam par primerov, dala vam bom na okrog, da si jo te pogledali. Mogoče od 85 stvari, ki jih mislijo prodati, jih 5 do 10 realno lahko prodajo. In čeprav imam v drugih primerih rada znanstveno fantastiko, se mi za takole, za proračun ta ne zdi primerna in za ta proračun ne bom glasovala.
Hvala. Lep pozdrav sem. Hvala za besedo. Spoštovane, spoštovani, ko smo se na odboru pogovarjali o temi proračuna za leto 2015, je bilo v nekem trenutku postavljeno vprašanje, tisti, ki ne mislite podpreti odloka, kaj boste s tem storili? Začete projekte je treba dokončati. Dokončane projekte je treba poplačati in jih v čim krajšem času spraviti v polno življenje in dati namen, za katerega so bili zgrajeni. In to je vsa resnica. Večina nas je te projekte podpirala do vsega začetka. Tisti s podeželja smo bili potrpežljivi in smo še. Na vse zadnje, ti objekti niso zgrajeni samo in izključno za prebivalce Litije. Njihovo lepoto in uporabnost pa trenutno bolj opazijo tisti, ki se preko Litije le kdaj pa kdaj popeljajo. Mi sami se danes še preveč ukvarjamo s političnimi zdrahami, žal. Kako ste zmogli v teh kriznih časih, nas sprašujejo ti ljudje. In kakšen je lahko naš odgovor? S trmo in vztrajnostjo, pa z veliko enotnostjo in sodelovanjem ter smelim pristopom odgovornih. Za takšne megalomanske projekte pa je potrebno tudi zadolževanje. S tem se vsi strinjamo, kajti ne znam si predstavljati, da bi se osnovna šola Litija gradila 14 let, kot na primer vodovod Čateška gora. Vendar pa v tem primeru morda krediti ne bi bili potrebni. Vemo tudi, da je kredite treba vrniti in prav to z veliko žlico začenja letošnji proračun. Kljub vsem tem zavedanjem in naši potrpežljivosti, pa bi se rada dotaknila postavk proračuna, ki nakazujejo potrebe območja, od kjer prihajam. Krajevna skupnost Gabrovka ima veliko načrtov, še več potreb, vendar ob branju proračuna vidimo, da je večina postavk zelo skromnih. Naj naštejem samo nekaj naših želja, ki niso od včeraj, ampak jih gojimo že vrsto let. Vodovod Tihaboj, inšpekcijska odločba, ki nas zavezuje, izgradnja obvoznice, reševanje nevarnega prometnega območja v okolici osnovne šole, nabava novega gasilskega vozila za prostovoljno gasilsko društvo Tihaboj, dokončanje obnove starega gasilskega doma v Gabrovki in ureditev muzeja, ovodnjavanje vasi, ki še nimajo vodovodov, asfaltiranje lokalnih in krajevnih cest, prioritetno po Elesu in naprej po planu krajevne skupnosti. Zagotoviti optično in internetno povezavo za vse krajane in še bi lahko naštevala. Vendar se bom raje trenutek dlje zadržala v reševanju našega najbolj perečega problema. Problema predšolske vzgoje. V letu 2009 je gospod ravnatelj na enem od sestankov v krajevni skupnosti, na katerem je bil prisoten tudi župan, izrazil svoje razmišljanje, da bi se prostore nekdanje ambulante lahko preuredilo v vrtec in takrat tudi napovedal potrebo po povečanju kapacitet vrtca. Takrat sta bila zavrnjena dva otroka. Začeli so se sestanki, usklajevanja, priprava dokumentacije. V planih krajevne skupnosti in osnovne šole se je na prvem mestu začela iz leta v leto pojavljati sanacija nekdanje ambulante in preureditev v večnamenske medgeneracijski objekt s poudarkom na vrtcu. Občina je pripravljala projekte, se javljala na različne razpise, žal neuspešno. Vrstile so se obljube in zaveze, začelo se je razmišljati o izvedbi projekta z lastnimi proračunskimi sredstvi. Znova so se začela usklajevanje s šolo in krajevno skupnostjo. V septembru 2014 je prejšnji svet, občinski svet, sprejel DIP dokument s časovnico, kjer ob koncu tabele piše pridobitev uporabnega dovoljenja in začetek investicije 15.8.2015. Zaupali smo in upali. Veste, gre za naše otroke. Otroke, ki nimajo možnosti na igrišče ali pred blok v skupino svojih vrstnikov. Gre za otroke, ki kilometer ali dva od sebe nimajo vrstnikov in bi zato še bolj rabili vključitev v skupino, da se socializirajo,
da bi s to skupino zadihali in v njej nadaljevali prvi razred in vso osnovno šolo. Tisti, ki so ostali pred vrati vrtca, verjemite, se bodo težko vključili v že zraščeno skupino, ki diha kot eden. Ko bodo stopili v prvi razred, ko bo šlo že zares. Ne glede, odkje bodo prišli, iz toplih, naročjih starih mam ali pa iz drugega vrtca. Ne govorim na strokovni podlagi. Govorim iz lastnih izkušenj, matere samohranilke in govorim iz srca stare mame, katere vnuk je v skupini pred vrati. Na vse sadnje pa tudi kot krajanka Gabroke in kot članica občinskega sveta. Vsemu navkljub pa smo danes pred sprejemom odloka v proračunu za leto 2015. V njem stoji skromna postavka sanacija ambulante v Gabroki. In prav ta nam še pušča odprta vrata in upanje. Ugaša pa naša potrpežljivost, kajti pred vrati vrtca je v lanskem letu ostalo 24 otrok. To pa je v bistvu cela generacija. Spoštovane svetnice, spoštovani svetniki, spoštovani gospod župan, apeliram na vse vas, da se v čim krajšem možnem času najde potrebnih 400 tisoč evrov za sanacijo teh prostorov in s tem za rešitev predšolske vzgoje v Gabroki. Naj ostane v vseh nas zaveza, da bo to res prvi novo začeti projekt v tem obdobju in naj mine čim manj časa do takrat. Hvala lepa. Dobar večer. Sem skupaj lep pozdrav. Na drugi redni seji v mesecu decembru 17.12.2014 smo imeli na dnevnem redu tudi rebalans proračuna za leto 2014, na katerem so bili predvideni prihodki v višini 4,5 milijona, glede na realizacijo 30.11., da ne bi se povečali za 4,7 milijona do konca leta. Ta realizacija se ni uresničila, tako kot sem napovedoval že tudi sam. Bilo je realiziranih le 3,2 milijona prihodkov in sicer to pomeni 1,1 manj kot predviden, kot je bil predviden rebalans. Na dnevnem redu smo imeli tudi okvirni program dela občinskega sveta in terminski plan občinskega sveta, ki smo ga tudi sprejeli in je predvideval, da bo v mesecu januarju redna seja občinskega sveta s 7 točkami dnevnega reda. V petek 16.1. sem prejel gradivo za prvo izredno sejo z znanim dnevnim redom. Poslovnik določa, da se izredna seja skliče o nujnih in nepredvidljivih zadevah. Izredna seja ni bila niti z enim stavkom pisno obrazložena. Zakaj takšno hitenje? Vendar jaz vem zakaj. Direktorica SVC bo v februarju potrebovala plačo za mesec januar. Meni je to logično. Denarja pa nima. Gradivo predloga proračuna za leto 2015 niti ena postavka pisno obrazložena. In mi se pogovarjamo o izredno velikih prihodkih in odhodkih in nobenih pisnih obrazložitev in pojasnil. No, v ponedeljek 19.1. sem prejel novo verzijo glede zadolževanja tujina doma. Lapsus. Napisali bi, smo naredili napako. Gospod župan me je v torek na komisiji odbora za statut in pravno vprašanja obtožil, da nisem dobil te prve verzije, pač pa da mi jo je nekdo po enem stranskem kanalu posredoval. To ne vem, kakšne stranske kanale ima gospod župan. Sedaj pa malo o številkah. Prihodki, načrtovani prihodki v višini 15 milijonov 623 tisoč, odhodki pa v višini 15 milijonov 650 500 evrov. Prihodki po moji osebni oceni
so nerealni v višini 4 milijonov. Zato bi morali temu zmanjšati tudi na drugi strani odhodke. SVC dokapitalizacija 3 milijone nezakonita, ker mora imeti pravna oseba, kot je SVC, zagotovljena sredstva za servisiranje dolga iz neproračunskih virov. Letni načrt razpolaganja z občinskim premoženjem za leto 2015 v višini 2 milijona 100. Za mene nerealno, neuresničljivo. V časopisu sem 21.1. prebral, da se je prodajala nepremičnina na Ljubljanski cesti v izmeri 625 kvadratnih metrov za ceno 40 625 evrov, tako piše tudi v dokumentih. Sedaj sprašujem, ali gre to za parcelo, na kateri stoji čistilna naprava, v katero je bilo vloženih cirka 600 tisoč evrov državnih sredstev in sredstev plačevanja taks za odvajanje odpadnih voda, ki smo jih plačevali porabnike vode za to investicijo več kot desetletje. Investicija vredna 600 tisoč, prodajamo jo za 40 tisoč. Dobri gospodari smo. Kadrovski načrt občinske uprave 2015-2016 predvideva dva nepoklicna podžupana. Jaz menim, če spoštovani gospod župani in gospa podžupanja ne morata pač teh nalog upraviti, imamo pa tudi direktorje občinske uprave, pač ne imenujejo 2, 3, 4, 5 podžupanov in naj s tem kupujejo glasove. Zadolževanje tuje ali domače, 4 milijone, brez tega bodo proračunski porabniki imeli velike težave v poslovanju, za kar pač nisem proti temu zadolževanju, dvomim pa, da bo ministrstvo za finance izdalo pozitivno soglasje glede na višino zakonsko prekoračene zadolžitve. Odbor za finance 20.1.2015, na katerem sem bil prisoten in vesel, da je bil prisoten tudi spoštovani gospod župan in predstavnik oddelka za finance, in naj povem, da je za mene osebno finančno stanje občine Litija zastrašujoče. In sicer 20.1.2015 je bilo na transakcijskem računu občine 2500 evrov. Zamuda zapadlih plačil, zamuda plačil plačanih zapadlih obveznosti je 66 dni, neplačano za leto 2014 6 milijonov, s tem, da ni vseh računov, ker od 1.1.2015 prihajajo računi v elektronski obliki in je veliko težav, kar se tudi sam strinjam, vem, ko se nekaj spreminja, da so tudi programske in drugačne težave in te obveznosti še tudi verjetno niso vse poknjižene. Nefakturiranih izvedenih del v letu 2014 za 5 milijonov, to so kao neka asfalterska dela. V prekršku so tako vsi izvajalci, kakor tudi občina, zaradi neplačila davka na dodano vrednost, skladno z zakonom o davku na dodano vrednost. Župan se bo skliceval, da dela niso prevzeta. Prepričan sem, da so bili izvajalci del dolžni predložiti zavarovalne instrumente, tako za pravočasno izvedbo del, kot tudi za odpravo pomankljivosti v garancijskem roku. To je le zvijača zaradi likvidnostnih težav občine Litija. Tudi osnovna šola še ni prevzeta, fakture pa izdane, jasno. To je sofinancirala tudi država, tu ni igre. Vekolikor se vse obveznosti poplača, lahko zapremo občino in vse, kar je posledično vezano na proračun za leto 2015.
Predsednica odbora za finance je predlagala v meglo zavit sklep, ki pa ni bil sprejet. Menim, da je odlok o proračunu najpomembnejši akt občine, vekolikor odbor za finance ni podal pozitivnega sklepa, da je primeren za obravnavo za prvo branje, ga je potrebno umakniti in spremeniti. Zaključek. Dolgotrajne finančne težave občini Litija je možno pričeti reševati v sodelovanju s pristojnim ministrstvom za finance Republike Slovenije. Vendar ne more biti sogovornik strani občine Litija župan gospod Franci Rokavec, zato predlagam njegov nepreklicni odstop s funkcije župana in predčasne županske volitve. Delo župana naj opravlja do izvolitve novega župana ali županje, poklicna podžupanja, gospa Lovše, ki jo je imenoval gospod župan že naslednji dan po potrditvi njegovega mandata in je bila podžupanja že tudi v prejšnjem mandatu, seveda pa je tudi ta veselo podpisovala v sodelovanju z gospodom županom, izvajalcem obljube, da naj izvedejo določene investicije in bodo plačane iz naslova vzdrževanja preko javnega podjetja KSP Litija. Seveda so bile izvedene, plačane nikoli. Cena za občino pa še pride po sodnih poteh. Hvala lepa. Hvala lepa. Spoštovane, spoštovani, ja res ni enostavno. Kot sem že rekel pri prejšnji razpravi v okviru rebalansa 2014, jaz mislim, da se moramo res naliti čistega vina. Veliko krat se pojavljajo problemi, zavite, skrite, ne vem, prikrite stvari. Jaz mislim, da smo prišli dobesedno do dna, pa še malo bolj globoko. Ne? To pomeni, jaz mislim, da tako kot sem že rekel, verjetno opozicija po mojem nima želje nagajati, ampak če pa se ne odkrijejo vsi problemi, če se ne pokažejo karte, če se ne pove, koliko je na konc koncu problemov, jaz mislim, da s tem, ko se mogoče včasih malenkost preveč sfrizirajo stvari, ljudem daje samo občutek, da je nekaj skritega in takrat vsak malo po malo nagaja. Jaz mislim, da je realno stanje bi lahko bilo odraz stanja občine Litija v tem proračunu 2015. Realno stanje bi moglo biti točno to, da pač imamo likvidne probleme, ni to enostavno rešiti, slikovit prikaz, prodaje zemljišč, kaj res si se potrudila, mogoče edina eno stvar, ko sem si pogledal tiste stopnice tam mimo vile, je tudi nekaj na dve tretjine na uni parceli, kjer je že stoji neka stavba, ne? Tako da občina je sigurno naredila velik trapari. Tukaj noter kaja, super, ampak tiste štenge pa res ne moreš kupiti, ker pol pa, ne, ok. Super je bilo, mislim, res pohvalno. Kar ne bo tako. Vsej na konc koncu, če si vsak po malem prizadeva, da tako pozitivno pristopi, se bo tudi kdorkoli na občinski upravi, tudi mi politiki zamislili, da pač čim manj trapari bomo delali. No, zdaj pa nekaj v proračunu. Verjemite mi, da ta proračun številke prihodkov in odhodkov so zelo idealne. Tukaj nimamo kaj reči. To sem že velikrat rekel Marko Poše, strokovnjak, sfrizira, tako da skoraj na številkah nobeden več ne more. Ampak pojmo po vrst. Vprašljivo je sigurno prihodkovno stran kapitalskih prihodkov, kaj je super razložila, bolj kot kar občinski svet. Potem, če gremo gledati kredit 4 milijonov, pa 3 milijone dokapitalizacije. No, pri tej dokapitalizaciji bi rekel predvsem to, da se mi zdi vprašljivo to, da dokapitalizacija in pa kredit so povezane z dvema pomembnima odločitvama. Prvo, kredit lahko najamemo samo glede na ministrstvo za finance. In jaz mislim, če že razpravljamo danes v izredni seji, in jaz sem županu po telefonu in tudi na kolegiju rekel, da izredna seja ni primeren način sprejemanja tako odločilnega proračuna kot leto 2015, sem glede na situacijo, kot na kolegijo predstavil župan, da se ne mudi, ker nas banke pritiskajo, ok, gremo. Ampak da bo pa naslednja seja, to pomeni drugo branje, tudi izredna, tukaj sem pa že jaz kar malo skeptičen, ker poglejte, če hočemo potrditi, na današnji seji 4 milijone možnosti kreditiranja in moramo pred tem pridobiti mnenje ministrstva za finance, bo to do drugega tedna po mojem težko. Ali pa, če ga ima kdo že v žepu. Potem,
Če gremo gledati, kaj bomo rekli, če bomo šli v to, da bomo dokapitalizirali SVC. V redu, ga bomo dokapitalizirali, ampak imamo kakšen dokument, s katerim je podpisana pogodba, ne pismo o nameri, pogodba, da bo sploh dejansko prišel dom Tisje v SVC. Ker če ne pride dom Tisje v SVC, to pomeni, če se ne začne izvajati ta dejavnost, je vprašljiva tudi prodaja varovanih stanovanj in vse skupaj v paketu. Jaz bi rekel tako, da tukaj so ogromne vprašanja, ki se na koncu navezujejo na eno odgovornost, ki jo moramo na koncu dom sprijeti. Verjemite mi, da ta odgovornost je tako na tistih, kukor bote glasovali proti in tako na tistih, kukor bomo glasovali za. Enaka je. Jaz rešitve dobesedno nimam, ampak bi bilo pa zelo narobe, če bi zdaj čist avtomatsko v prvem branju zavrnil ta predlagani proračun župana, ker v tem primeru ne bi dal šanse, da bi sploh preveril, kaj misli ministrstvo, pa da probar župan to stvar dejansko realizirati, koliko si je zamislil. Vse so varovalke, vse zato se pa bere proračun v dveh branjih. To pomeni, prvo branje da župan predlog, mi damo predloge, če ta stvar ne pije vode, se v drugem branju ne more izvajati oziroma ga zavrnemo. Ker verjemite mi, zavrniti proračun že v prvem branju in samo nasprotovati takemu proračunu, bojo imeli vsi, ki so vezani na proračun, zelo hude probleme. Probleme bojo imeli vzgojno-varstveni zavodi, šole, šport, kultura in vsi ostali, ki so že zdaj v teh številkah podhranjeni. Ki že zdaj v teh številkah nimajo tisto, kar si se zamislil, plus tega, da tako kot je bilo rečeno, bojo ene stvari zapadle še za plačilo leto 2014. Samo jaz to še zmeraj gledam, da mi kot občinski svetniki nismo zato, da smo se med sabo skregani, ampak da probamo najdeti rešitev, v kateri je realna možnost, da speljamo občino iz teh problemov. In jaz mislim, da je prvo branje takšno kot je. Jaz nisem na nobenemu, niti na kolegiju, niti na odboru slišal boljšega predloga kot je ta. Če bom pa potrdil v drugem branju ta proračun, bom pa sigurno želel imeti te podatke, kot sem že rekel. Nek potrdilo, da ministrstvo za finance dovoljuje nam to zadolžitev, ker mi smo občinski svetniki na koncu konca lahko čisti abrevezni lajki. In na koncu želim, da je to strokovno odgovorjeno, ali lahko 4 milijone gremo spet v zadolžitev in rešimo ta SVC. Verjamem, da je SVC možno rešiti, ampak verjamte mi nekaj, če se povrne malenkost v zgodovino, je v SVC-ju bil en tak podoben problem, kot je zdaj nastal z domom. Ti se glih tako z Centrom za socialno delo. Gospa Koškova se ne zastopi z Tatjano. Gospa Lukačeva se ne zastopi s Tatjano. Zdaj ne vem, če so to problemi osebni. Jaz, verjemte mi, da me sploh to ne zanima. Jaz hočem imeti, če je dokapitalizacija dobra, župan najem kredit, dokapitaliziramo, ampak dvom v to, če bo ta oseba znala potem s tem dokapitaliziranim denarjem resnično komunicirati, rešiti in ta problem realizirati, je pa po mojem vprašanju. In če se to vse skupaj sešteje, jaz mislim, da bi marsikdo v opoziciji tudi rekel, ok, če pa to vse jasno, župan je nam vse povedal, številke znamo in bomo rešili, bi tudi dvignil roko še za tak proračun, ne samo s preglasovanjem. Jaz bi rekel takole, podpiram tudi to, kar je rekla Kaja, če se spreminja gradivo na FTP-ju, prosim sporočite. Ne bomo zmeri gledali, danes se še gradivo spreminjali, če še že je še zmeri falijo, jaz bom za ta proračun vsaj v prvem branju, do drugega pa želim podatke, ker če podatkov do drugega proračuna, mislim, do drugega branja ne bo, bolj da ga ni. Pozdrav še enkrat. Jaz bom glasovala za ta predlog proračuna in prav tako naša svetniška skupina. Zakaj? Vsem, ki bomo dali svoj glas, vem, da bo težko, da bomo s težkim srcem to potrdili, ampak se zavedamo odgovornosti, ki smo jo dali tudi takrat, ko smo sprejemali te velike projekte, ki jih je, tako kot je že prej Helena rekla, treba zaključiti tako izvedbeno, kot tudi potem finančno. Glede zadolževanja, te 4 milijone, če država dopušča oziroma če bo možnost ta sredstva pridobiti, ne vidim, zakaj ne bi občina tega izkoristila. Ta kredit ne bi šel v bistvu naš delež pri evropskih projektih, ne za SVC. Pri dokapitalizaciji SVC je v teh 2 milijonov stopa, tudi meni grede povem na odboru za finance, gospod Kozlevčar je bil sam tisti, ki je rekel, dajmo se vsi potruditi, pa poskusimo najti čim boljše variante oziroma čim več možnosti, da se bodo te zadeve oziroma te parcele, ki so prodale.
sigurno je res, da je tudi veliko lapsusa tukaj vmes, da verjetno da ne bomo prišli do teh 100%, tako kot je planirano, ampak da se bomo premaknili iz tistih 15, 20 oziroma toliko, kot je bilo v predhodnih letih. Če se bomo vsi trudili v tej smeri, da ne bomo nagajali drug drugemu, jaz mislim, da moramo gledati optimistično in vsi delati v dobro občine, v dobro vseh nas, ne pa da si v bistvu mečemo kolena pod noge. Ker pa je branje proračuna vedno tudi prilika, da svetniki izpostavimo probleme okolje, s katerega prihajamo, moram tudi jaz izpostaviti problem našega kraja, se pravi naše krajevne skupnosti. Povedala sem, da sem na odbor za finance izpostavila problem gradnje oziroma dograditve prizidka in prostorov za vrtec v Hotiču. To je zelo pereča tematika, prav tako že več let ponavljamo, predstavlja se iz leta v leto, bom rekla iz mandata v mandat, iz leta v leto. Ne vem, če veste, da je objekt šole v Hotiču star 120 let. Da nas iz prostorov v vrtcu dobesedno mečejo ven oziroma se moramo lepo prositi, pa da, mislim, da nam podaljšujejo oddele, ker je to v zasebnih prostorih. Druga zadeva je vodooskrba. Trenutno smo brez, v bistvu krajevna skupnost ne upravlja več vodovodov, nimamo novega nismo se še dogovorili za prevzem strani občine oziroma komunale, tudi ne vem, kdaj bo to, ampak to je tudi v bistvu ena tematika, ki je zelo problematična, mislim, zelo pereča. Tako da, to so v bistvu druge problemov, ne bom izpostavljena, ampak res želim, da v bistvu damo vsi pač maksimalno podporo temu in se vsi potrudimo, da bomo zadeva pripeljali naprej. Hvala. Hvala. Pa ga imamo spet pred sabo, ne? Ne lokarja, ampak proračun. In kdor je da današnjo sejo šel z lahkim srcem, verjetno, da so to tole dvorano. Ker današnja odločitev ni tako lahka, kot bi nekomu od zunaj izgledali. Ne? Ker vsi, ki se polno zavedamo te odgovornosti, vemo, kaj naša odločitev tako ali drugačna bo pomenila. Če se dotaknem proračuna, prihodkovna stran, če se spomnite nazaj vsak proračun, sem župani delno očital virtualne prihodke. In tudi tukaj me najbolj skrbi ta 2-milijonski prihodek. Ne? Ker če ni realizacije tega, čeprav vem, da se bo župan trudil v najboljši moči, če te realizacije ni, drugega ni spet kukor kredit, ne. Krediti pa vemo, kam ne spelejo. Ne. Zato edino ta postavka tukaj mi je najbolj taka, da se jo bojim. Na odhodkovni strani, čeprav smo se pred leti, dvem leti, trem, zavestno podeželje odpovedu vlaganjem, ker smo dali prednost mestu Litija. Pač smeli smo tudi to nesrečo, da so se te trije projekti vsi poklopili in nas zdaj bremenijo tako ali drugače. Ampak vseeno, župan, že ta let je potrebno, da pristopimo k temu, da naredimo neko prednostno listo potreb po krajih, ki bodo pričela o prvem možnem prvi možni finančni injekciji, kaj narediti, da se to začne reševati. Ker vemo, da določene krajevne skupnosti so v zadnjih letih bile in so še močno podhranjene. Nekaj se je sicer povsod dalo, ampak nekaj bistvenih, kakor je recimo Gabrovka, Hotič, Konjščica in ena zadnja tudi Sava, recimo, ko smo že 2011, smo obljubili uporni zid za proti poplavam, da bi tem ljudem pomagali, pa do te realizacije še nismo prišli. In želim, da se te prioritete naredijo in se tudi po tej prioriteti, ne po bližjo oči, bližjo srca, izvajajo. Naprej, kako
pa vidim današnjo občino, kot eno družino. Ampak tudi, ko se začne pomankanje denarja, se začnejo v teh... Imaš dve smeri, ali se bo skregal tudi doma in naredil razdor, ali pa skupaj stopil. Posamezniki v Litiji se trudijo, da bi šli po prvi varianti, da bi se skregali. Kar pa vodi, vemo kam, v razpad. Zato je ena zgodovinska resnica, da premagaš lahko težavo edin s tem, da se združiš. Ne s tem, da lobiraš posameznike. In ker ta družina je v težavah, takih ali drugačnih, imamo pa medije, če jih primerjamo, sklepetavo sosedo, ki je dober, da je, ne? In vsem pove, kaj se v tej družini dogaja, morbit bo pa kdo tudi ta glas slišal in pristopil, da bo pomagal tej družini. Ne? Drugo me pa še malo pri tem proračunu bo težava v tem, da sem danes slišal na Radio 1, da vlada predlaga oziroma bo predlagala zniževanje sredstev občinam. Hkrati pa bo predlagala, da občine same dvignejo takse in davke. Kaj to pomeni? Spet prelaganje bremena na drugih, ker sami nimajo unga od spodi, da bi sami odločali o tem. In vlada ne upa prevzeti odgovornost, da se ne bi zamerila volivcem. Prelaga to na občine. In še hkrati bojo predlagali ukinitev krajevnih skupnosti. Ne? Ker krajevne skupnosti požrejo preveč denarja občinam. Ker tisti, ki pa ne pozna dela v krajevnih skupnostih, bi pa lahko vedel, da bi lahko vedel, da v krajevnih skupnostih se trudimo in se trudijo, da iz enega evra naredimo dva. Hvala. Ja, hvala za besedo. Lep pozdrav občinske svetnice, svetniki, ostali prisotni, gospod župan, občinska uprava. No, vse večinoma so že razpravljavci predhodno pred mano povedali tisto, kar je predmet današnje razprave. Proračuna, zdaj moramo reči tisti, ki malo bolj poznamo, recimo zadnja dva mandata, da sta bila mandata zelo različna, no? 2006, 2010, tisti, ki je bil vezan bolj na podeželje in pa na manjše projekte, in pa na 2010, 2014, ki je bil vezan na mesto in pa na večje projekte. Zdaj tudi sam razmišljam pa vsem tem in pa tudi želim v dobri veri in pa pomagati pri tej stvari na način s tem, da dajemo konstruktivne kritike, pozitivne razprave, pozitivne signale in da skušamo občini nekako pomagati, tudi kot je bilo že zdaj rečeno, tudi pri novi vladi, ki na račun občin skuša zniževati, se pravi, glavarino, krajevne skupnosti in druge namenske prihodke občini, da se to obrne v pozitivne trende, kajti občina bo še kako potrebovala ta sredstva. Tako kot smo omenili tudi v preteklosti, je občina izkoristila dobršni del razpisal in za te projekte skušala maksimalno izkoristiti druge vire financiranja. Tudi meni kot izvoljenemu svetniku v podeželski volilni enoti ni bilo lahko, da je bil večino projektov sredotočenih v zadnjem mandatu na mesto, pa smo se vsi nekako strinjali za ceno, da se malo počaka. Tudi danes pri sprejemu tega proračuna ni nobenega amandmaja, nobene razprave, nobenega svetnika. Tukaj tudi kažemo to odgovornost, da bi recimo na primer iz ene postavke želeli vzeti 100 tisoč evrov pa premakniti na drugo postavko, kajti
če gledamo realno, jaz pri samem sebi ne vidim, kje bi se lahko to naredili, kje se premaknili, pa ne za 100 000 evrov, ampak 1000 evrov, ker so proračunske postavke dejansko okleščene na minimum, saj tiste, kjer so zakonski pogoji, tako kot je bil že rečen, gre za poplačilo obveznosti teh projektov ali pa za dokončanje leteh. Zdaj na prihodkovni strani, da se malo dotaknemo, izpostavljeno je bilo poprodaja občinskega premoženja. Tukaj je prav, da je ponovno jasno zastavljen cilj, da se ta premoženje proda. Res je, da je bilo v zadnjih letih to v planu in da ni bilo realizirano. Zato sem tudi jaz letos že predlagal, da se tukaj nameni več pozornosti, da se konkretno zadolži osebe, ki bdijo na tem, pripravijo časovnico, terminsko, finančno sledijo in da se tudi, ne vem, občinskemu svetu mesečno poroča o vseh izvedenih uspešnih prodajah in da bomo lahko sledili temu toku, da bomo tudi vedeli, ali je potreben rebalans, ali bo proračun moč realizirati, ali bo nastopile kakšne druge težave, tako da je prav, ne, in pa sploh tam, kjer se ti so ugotavlja, ne, občina je slab gospodar, to zagotovo, tako je država slab gospodar, zato gre država zdaj v privatizacijo, ker občina s temi nepremičninami, ki so predmet prodaje, ne razpolaga, saj dejansko, ne, se pravi, uporablja ta zemljišča na papirju dejansko, pa nima s tem premoženjem občina nič za ustvariti produktivnega, niti to ni nobena dodana vrednost. Tako da je prav je pa dejansko to, da se to realizira in da se konkretno zadolži osebe in da se to dejansko to izvede. Zdaj okrog SVC-ja, ne, tudi tukaj, tako ki ste že razpravljali, tudi jaz bi do drugega branja pričakoval informacijo, tako kot sem že pri informaciji ne povedal, da je treba dejansko ugotoviti prihodkovno in pa odhodkovno stran te družbe. Se pravi, imamo poslovodstvo družbe, imamo nadzorni svet in dejansko želimo, kako bo SVC družba poslovala v vsakem posameznem letu. Se pravi, prihodki strani najemnin, odhodki strani plačila, odplačila kreditov, obratovalnih stroškov, plač zaposlenih oziroma teh tekočih funkcionalnih stroškov. Ne? In dejansko, da vidimo, kje družba dejansko je. Konec koncev mislim, da smo tudi spremenili sam akt in da je tudi odgovorno samega SVC-ja na občinskem svetu. Ne? Tako da mogoče bi bilo prav, da tudi, ne vem, ali pa v okviru kolege opravimo razpravo vsi vodje svetniških skupin s nadzornim svetom, poslovodstvom in vidimo, kakšne so najoptimalnejše rešitve. Ne? Kakšne so najoptimalnejše rešitve. Zdaj, tako, kot sem že prej povedal, tudi pri nas je recimo krajevni skupnosti Gabroka zdaj nov svet, praktično celotna sestava je druga in moram reči, da nam ni lahko, no, da tako, ki je že prej Helena razpravljala in pa tudi Lokar glede podeželja, da to, ki so napori in so vse zdaj krivi, ne vem, svetnika enega, drugega, da smo vse krivi za to, da pač ni v Gabroki vrtca, asfaltiranih tok pa tok cest, šole, itd. Ne. Jaz pač pravim, da je odgovorno, da se sledi nekemu konceptu. Tudi sami vemo, da je SVC padel noter hipoma, nenadoma. Jaz sem tam gledal po zapiskih, leta 2009 smo se pogovarjali o tem in jaz sem imel takrat pomisleke za to izgradno na takšen način. Tudi šola Litijska je padla noter in tukaj so posledice, ki danes tolčejo ven. Zdaj, kaj narediti, če nam moramo premakniti, pa je še kaj drugega, pa je tudi, ne vem, za normalno športno rast otrok Litiji potrebno nujno igrišče z nogometno travo, ker drugače bolj, da mogoče, da se sploh nehamo ukvarjati, če že imamo pogoje vse posod drugod, ali pa tudi, če gledamo druge občine,
in pa drugo infrastrukturo. Tako da teh projektov je še kar nekaj, vemo, potrebne so vače, potrebno so druge krajevne skupnosti, ampak dejansko, ki je vzet, Marija mi že kaže, hotič tudi, ja, ki smo se zavezali, ampak jaz tudi pravim, ne vem, kaj smo zdaj v Gabruki šolo podred, pač v Gabruki je bila šola narejena 10 let nazaj, pol je sledila na Polšniku, pol na Vačah, ne vem, zdaj na vrsti v Hotiču, potem bo na Savi, dajem primer, in se bo vrnil, ne vem, čez 10-20 let v Gabruko, je treba pač počakati, ne gre to tako, ne, pravijo krajevna skupnost Gabruka 2 let ni dobila nič, ne. Ja, ne vem, prej so tudi govorili, Litija ni dobila 4 leta nič, pa je zdaj dobila, ne vem, 50 milijonov, pa Dušan Hautman še kar ne bo zadovoljen, recimo, ne. Zdaj pa ne bo, ker so te projekti pa za ceno tega, da je bilo treba se zadolžiti ali pa karkoli. Pa jaz gledam kot politik bolj globalno, ne, predvsem lokalno, in pa želim občini razvoj in pa dobre občinske projekte in pa enakomeren razvoj v celi občini, ne, ne za privilegirane skupine ali pa da se reče, da ni strokovna, temveč politična odločitev ali pa da tista krajevna skupnost dobi več, ki ima tista politična opcija več točk. Ne. Tako da tukaj je zdaj težko, ne, je težko vsem nam, no, tako kot sem pa rekel, pa dejansko, no, bi res za drugo branje, da lahko se zavežemo pri tem uravnoteženemu proračunu, dejansko informacijo od CVC-ja, kaj se dogaja. En konkreten pregled in pa tudi nek redosled dogodkov za te prodaje občinskega premoženja, kot je bilo že tudi danes večkrat izpostavljeno. Ne. Je pa res, da je treba projekte zaključiti, to pa vsi vemo. Ne. Zdaj skrb za dom Tisje, ker sem tam v svetu zavoda, ni, da ne bi šel noter. Vprašanje je samo česa in pa pogojev. Ne. Na drugi strani tudi vemo, da izvajalce je treba plačati, ne. Ker oni pač pravijo, da ni teh zagotovil, da se bojijo stečaja in da ne bi potem dom ti se upravičil svojega slovesa in se hoče tudi sami zavarovati kot pravna oseba. Tako da je pa, se pravi, zadeva taka, konc. Hvala lepa. Če sem skupaj z moje strani, najbolj bi se navezal na gospoda Zavojla, ker pač jame, da nimajo informacij, da nimamo, mislim, da SDS jih ima, ne, ker ste imeli tam vse čas svojega predstavnika, mislim, da je tudi tukaj zgledan, da je znal se šteti tiste številke, pa odšteti, pa on točno ve, kak je stanje, tudi zaradi tega najboljš odstopil. Še en pomemben podatek je to, da vi niste dali novega nadomestnega kandidata, niste ga predlagali, pač to je tako, ima to so pravico, da ga ali pa ne, ampak gleda to, da včasih rad predlagate, je še en znak, da tam res ni tako, kot bi mogel biti in da v bistvu ne prevošte nobeno svojemu članu, da bi šel v to finančno godlo. Pustimo to. Skratka, jaz lahko rečem, da sem občinski svetnik in kot občinski svetnik se pač bom očitno mogel odločati med eno slabo stvojo in drugo. Zdaj, ker sem občinski svetnik, normalno nisem svetnik nekaj podjetja SBC, ki sta ga pač ustanovila župan pa, pa gospa direktorca, se je sam ga sebe filtrirala noter, vzela kredit 10 milijonov brez naše vednosti, to je točno v zgodovini se ve. Občinski svet je post festum to odločil. Zapravila 10 milijonov brez kogarkoli, da bi bil zraven, ko je šel občinski svet zraven, so tudi našo predstavnico, ki je bila kolikor iz opozicije, gladko ste jo zavrnili, tako da ste imeli vso kontrolo v opoziciji. In zdaj smo pač tam, kot smo. Ne? Ker moram povedati, da je glavni pomislek je ravno ta dokapitalizacija, čeprav meni se izvajalci smilijo na vseh straneh in na občinski strani in te na SVC-ju, ki niso plačan, ampak pač mi lahko danes sklenemo mrskej, papir vse prenese. Mi lahko danes sklenemo, da se zapuhamo za 10 milijonov, pa da dokapitaliziramo za 5 milijonov, ampak papir bo to prenesel, ampak jutri denarja ne bo. Točno vem, da ne bo. Vsi, jaz sem tudi delno z podeželja, se čutim podeželan in točno vem, da ne bo nobenega denarja na danih, ne let, dve, 5 let ne bo nič. Ker, mislim, ne vem, koliko ste informirani,
3 milijone dokapitalizacija ne bo dost. Župan je lepo že povedal dvakrat javno, da drugi let nas čaka še ena. Vsaj 1,2 milijona. Če župan reče 1,2 milijona, je to kar dva. Ne? Za 5 milijonov dokapitalizacije na okroglo bi jaz najmanj pričakoval, da ne, da imamo normalno sejo čez močen mesec, pa se o tem razčistimo, moče bi pričakoval tudi referendum, da vprašamo ljudi, ali ima smisel metati denar v SVC, kjer ni nobene garancije, da bo ti se prišel noter, nobene garancije ni. Že potem se vidi, da ni garancije, ker niti nimamo predvidenih sredstev za najemnine za DSO. Te najemnine vemo, da so cirka 5 milijonov, mislim pol milijona na leto, odvisna bo najemnina 8 evrov ali 13, koliko je sedaj, ampak to so velike cifre. In tega denarja sploh ni predvidenega noter, če je došel gledati. Ne? Župan je sicer pojasnil, da bo v okviru dokapitalizacije ta najemnina, ampak dokapitalizacije tudi ne bo. Se vemo, da je blagajna prazna. S kje bo? Mislim. Mi lahko sprejmemo, ampak ne bo. Mi smo sicer na odboru kar dosti resno, bi gospod župan tudi pojasnil, debatiral okoli tega, ampak vseeno videla, rekla besedo župana. Jaz, na žalost, gospod župan, vam ne morem več verjeti. Čist nič. Samo tist, kar vidim. Jaz bi pričakoval, če taka naglica, nek dokument ali strani banke, kjer ste zmenili ali semente za reprogram, da moramo mi narediti do tega pa tega dne, to pa to, potem oni naredijo to pa to. Na drugi strani bi pričakoval, koliko je gospod Zavoro pa ostali pričakovali, da iz strani doma Tisje se pokaže neka pisana, resna obveza s penali, pa tudi z vstopi direktorjev in ostalih. Če to ne bo tako, kot bi se zmenili pa zapisali. Tako se pa menimo, ja, če bo to, bo on, če bo denar v tujini, pa če ne bo, bo pa v Sloveniji. Ja, ta tujina je bila kar resna. No, meni je danes prišel gospod, pa je gospod župan, tako da vas resno vprašam, kakve so pogoji v tujini, ker vi ste eno sredo bili na razgovorih na bankah v tujini, pa me zanima, kakšne so obresti, pa kakvi pogoji. Ja, smejte se, ampak... A že to je prišlo tudi? Ja, tudi, ja. Ja, ampak mi se bili nekje. Ne, to je čisto legitimno, da ste se probo zdajdeći, vse to je nešto tako, župan. Vse ima zelo Slovenc malo tujini kredit, tako da to je nešto tako. Ja. Zanima, kaj bi mogel zastaviti, recimo, no. Čekaj, kje smo zdaj? Dvorano, že vpustil, ali kje? Komunalo. Tako da, kar se tiče tega proračuna, se strinjam z predhodniki, da je pač ponov umetnih postavk, ki se začnejo z drugi davki, drugi dohodki, drugi. In tega izgleda tudi te dohodki bo enkrat drugič. Ne? Ta proračun sigurno ne bojo prišli. Tako da tega kar okoli 3 milijone kredit. Ne vem, če bote tako ležali ministra za finance, da je piše smešne seznanitve, ko bo tiste enkrat v javnost prišel, bo zanimiv prebrati, pa ni nad smešen. No? Tako da tako smo je povedali. Tako da, je kar resna zadeva spisana, ba je na treh straneh, za predvsej dokumentacije zraven, tako da ti se je za zamisliti. No? In če mislite na tak način, nega gospoda dr. Mramorja žal, da je pač smešne stvari, piše, mene pa dobiti 4 milijone kredita, ne, no, to mislim, da ste mačkan skega z logiko. No. Tako da, ne, recimo še ena zadeva, jaz sem malo začunil, to se pravi, občina je zaradi SBC-ja izpostavljena za 14 milijonov evrov kredita. Zadnji kredit, ki ste ga vzeli, pa delovski hranilnici, ki ga občinski svet ni potrdil, pa je dolgoročen na 15 let, 180 mesecev, črpanje aprila, marca letošnje leto. Prvi obrok je obrestna mera 3,9 plus Euribor, to je cirka 4 dobre procente. Če računamo 14 milijonov, 4% letna obrestna mera, to je na leto samo obresti 560 tisoč evrov. Da grem naprej, na mesec je to 46 tisoč evrov. Na dan je to 1500 evrov. Zdaj, ker pa sejamo že 2 ure, smo pa pridelali 120 evrov obresti. SVC je vzel prvi kredit pred 4 leti pa še malo. V 4 letih bi mogel SVC najmanj 2 leti že delati. Ne pa, da se zdaj dogovarjamo, če bo, ko bo, prišel nekdo noter, ki ga čakamo že nekaj časa. 46 tisoč evrov na mesec. A je kdo odgovarjal?
Ne, noben. Za nagrado je dobila direktorica najboljšo plačo, z možnostjo vrnitve na občino, če jo zafurjala. Še zmeri mislim, da je na občina, ste jo že predstavili tja. Strinjam se z gospodom Grubačem, da je najbolj velika ovira to, da se nič ne zmenimo. Namreč to bom pač izpostavil čist na pamet, pa nobenega ne obtožujem, tako da ne bi narobe zastopil. Da smo imeli štiri gospe v Letiji možnost napisati zgodbo o uspehu za SVC. Vse niti so imeli v rokah. Pa točno imamo, kjer gospe so, nič ne bom rekel, koliko je kjera zaslužna za pluse, za minuse. To je bila gospa podžupanja, gospa Kržišnikova, gospa iz Centra za socialno delo, pa gospa iz Doma Tisje. Če bi se vzeli skup, se držale ena druga besed, župan bi itak vse zrihtil, da bi to bilo, da bi bil denar, da bi laufal, bi bila to zgodba o uspehu. Tako je pa mlinski kamen občine Litija. In jaz kot svetnik, ker sem občinski, jaz ne morem, jaz točno vem, da oba ne bo ta spelala. Samo eden. In če samo eden, je to zame občina. Hvala. Hvala za opozorilo. Replika gospodu Trdino, glede našega predstavnika no, v tej družbi kot nadzornika. Jaz bi ga rad tukaj zaščitil, no. Kar se tega tiče. Jaz nimam nobenih več informacij, ko ste rekli, nobenih informacij mi ni posredoval. Mislim, da glede na to, da je pa odstopil, da tako, ko ste pa že omenili, da verjete ni imel skupnih pogledov. Ne? Ali v nadzornem svetu so trije predstavniki in eden sam si v manjšini oziroma ali pa ve sama s poslovodstvom. Ne? Tako da, kar se tega tiče, glede na to, kakršen je človek, kakršen ga poznam in pa predvsem svojem delu, tako da on bi želel samo dobro, je pa res, da tudi sami verjetno veste, koliko nadzorniki lahko sploh dejansko naredijo, pa kakšne pristojnosti imajo, pa koliko so učinkoviti v vseh nadzornih svetih, govorim pa svetih, zavodih, tudi državnih podjetij, ki se zdaj prodajajo in pa koliko ugotovljenih nepravilnosti je bilo dokazani na pristojnih institucijah. Sem to, ko sem hotel okoli tega reči, tako da sem pa tudi že povedal našo namero v sami načinu pa obliki izgradnje tega objekta, ki smo ga podali pred leti. Zato je tudi mogoče prav, pa glede na to, da ste prej rekli, da je bil en predstavnik povožen, je prav tudi, da kakšen druga stranka dobi predstavnika v svetu. Hvala za besedo, dobro večer sem skupaj. Jaz bi se na začetku v bistvu malo bolj natančno šel čez tole izvajanje zakonskih nalog. Pač vsi veste, vedno se govori o izvajanju obveznih zakonskih nalog, to se pravi šole, vrtci, ceste, vodovodi, ostala infrastruktura, tiska je treba obvezno financirati, pač 100%. Se pravi, mora biti šolski prevoz, otrok mora biti pripeljan do šole, to je zakonska obveza. Vedno se pa stvari peljejo mim, kadar pa govorimo o sami zaščiti in reševanju. Tukaj pa vedno je treba delati na nalogah zaščite in reševanja, morajo fante delati veselice oziroma razne druge stvari, da lahko pokrivajo tis, kar bi mogla dejansko lokalna skupnost pokrivati. To se pravi, tukaj je tudi zanj že na odboru ena taka zelo resna tema, za katero bi se jaz pač zelo dal pobudo, da se do naslednjega branja saj kakšne stvari premaknejo v tej smeri. Druga je, na prejšnji seji, ko smo sprejemali rebalans in pa kaj bo dano poročilo o vseh teh izvedenih projektih, smo se pogovarjali, da si bomo nalili res čist glavina, to, kar so že prej predhodniki rekli. Tudi gospod Tadin je upozoril in zavrl in pa tudi ostali no, predhodniki, se pravi res, dajte pripraviti tiste pogodbe, dajte na mizo z vsemi temi, ki bojo v temu centru, to se pravi v Šmelcu, se pravi vsi, ki bojo noter pogodbe na mizo, kakšna so dejanska slika stanja in finančnega in vseh ostalih stvari, da se bo točno vedel, kdaj se bojo stvari lahko začele, s katerim datumom plačati oziroma izvajati in pa potem tudi plačevati. Ker konc koncev, če zadeve ne štimajo, v tujini grejo glave za takšne stvari, pač v narekovajih, ne? Se pravi, nekdo mora te stvari odpeljati, če je zato na tistem mestu. In zato še enkrat dajem pobudo, da tudi uredite to razmerje z
samo direktorico, ker mislim, da je nehumano, da ima višjo plačo, kot pa gospod županno. Mislim, to je čist nepeljeni kamor. Druga zadeva bi se pa jaz malo obrnil tudi nazaj. Pri prejšnjih projektih je bilo ogromen, normalno, ta prvi bil podeželje, potem je bila samo mesto na vrst, šola, za katero jaz sam še danes trdim, da je bila zadeva zelo inscenirana oziroma izsiljena. In še danes sem mnenja, da bi lahko zadeva prišla kasnej na dnevni red oziroma na sam pač bi se lahko začela kasnej izvajati, ker konc koncu, če bi bil gospodar v šoli dober, bi za fliku streho, ne bi dol kapljali in se ne bi vlaga nabirala in tako naprej, ampak to je itak post festum zgodba. Zdaj smo se zaštrikali, veliko je bilo jamranja, zato bi pa jaz na tem mestu res dajte nam predstaviti stvari, da bomo vedeli, kako stojijo in da se bomo znali nekako pameten odločiti. Ne bo pa siguren ne lahko. Ne vem, ali bo treba kaj odrezati, ali bomo še kakšne dodatne projekte. Zdaj je bil novoletna prireditve so bile, to so take stvari, ki se vidijo na ven, ker občino kažejo, da se nekaj dogaja v občini. Novoletne prireditve so bile, je bila ena prireditev, vemo, kakšno je bilo stanje. Porazno. Druga prireditev je zdaj pustovanje. Potem v polet spet, naprimer, slovo poletje, ko se nekaj govori, da bo. So vse take prireditve, ki so v občini in kažejo nek odraz konc koncu občine. Ampak konc koncu, če ne bo denarja, ne vem, dajmo pa ljudem pokazati, da ni denarja, pa bomo, ne vem, drug let pa naredili zadevo dobro. Naprimer, saj nekaj navzven, ker konc koncu nekateri podizvajalci, ki so bili v SVC, v šoli, kakorkoli, niso dobili plačan. Oni so izdali račune, so mogli plačati DDV, družine. Kje? Od kje bojo vzeli, če ne dobijo, so mogli za materiale založiti. Mi pa konc koncev se po drug stran pa bahamo z, se pravi, bomo eno prireditev organizirali, da se bomo imeli lušten. To se pravi isto, kar Rimljani, kruha in iger. Zato na teh mestih mislim, da bi mogli še malo, tudi malo dlje časa bi mogli biti za samo razpravo in v odborih in zelo je vse skupaj na hitro, no, tudi okrog teh številk, sploh za tiste, ki smo pa prvič tukaj. No. Tako da to bi bilo na kratko vse, da ne bom preveč obresti naštimali. Ja, hvala. Lep pozdrav sem skupaj še enkrat. Primož, malo smo presenetil, pred dvem letom sem imel čist drugačne ideje. Drugač pa najprej še en pomislek gospodu Tardinu, kar se mene tiče. Sem vesela, da si mi dal me take imenetne gospe. Sem zraven in še vedno trdim, da je projekt CVS izredno pomemben projekt za Litijo, samo vsebino mu moramo sedaj dodati in mogoče, če bi sodelovala zraven pri teh zadevah malo bolj, mogoče bi se tudi kaj drugače lahko v tem trenutku pogovarjal. Ampak mislim, da se bo tudi SVC in na SVC uredilo in da bomo ponosni tudi na to zgradbo in ustanovo in vsebine, ki so potem pa zdaj še v zvezi z zadolževanjem v tujini pa moram dodati, ker sem bila zraven pri pripravljanju proračuna in se mi zdi pa že kar malo smešno, na kaj vse se vsi sedaj ozirate, ki je bil popolni lapsus, tiskarska napaka. Imeli smo proračun pripravljen v prvi, v drugi verziji, tretja verzija, ki je prišla ob dveh popoldan, ki jo je Marko popravil, je enostavno na tipko v zadolževanju tujini. Čista napaka. Opazili smo jo žal ob dveh pripel na FTP, opazili pa šele na kolegiju svetniških skupin. Na to smo bili upozorjeni in smo zadevo takoj popravili. Tako da zadeva je šla v petek ven na spletno stran in ponovno na FTP v drugi obliki. Tako da tle pa res ni čist nobene, ne vem kakšne zadeve, kot ste si vsi predstavljali. Zdaj bi pa rada povedala še nekaj v zvezi z nami, Slovenci, z nami, Litijani. Pred kakšnimi 10 dnevi je v kulturnem centru bil gost na približevanjih Miha Macini, dost znan publicist, in na vprašanje, kako to, da Slovenci stopicamo na enem mestu, da nimamo nobenega razvojnega preboja, je tako lepo urisal. Je pa človek, ki hodi dost po svetu, dost se zadržuje tujini in najbrž kar dobro pozna, kako je z nami Slovenci. In je povedal, da smo pač agresivni, da smo narcisoidni in za ceno lastne slave bi utopili vse okoli sebe
in še da smo individualisti. Se pravi, da ne znamo stopiti skupaj tudi takrat, ko bi mogli. Kaj ti danes govoriti, da je projekt SVC, projekt župana in direktorce, je nesmisel. Če bi bil stane na odboru za družbene dejavnosti, bi slišal gospoda Grošelj Jožeta, ki je rekel, da je bila to plod želja in potreb številnih Litijanov že 10 let. 10 let do leta 2009 so se pogovarjali in izražali željo, da bi rad imeli dom starejših občanov v Litiji. In to, ker se je začel graditi z zasebnim investitorjem, ki je pa pač zaradi krize potem odstopil, je bila pač rešitev edino ta, da občina ustanovi družbo, če želimo imeti dom starejših. In to željo smo imeli, ne mi reči, da nismo imeli. In mislim, da je danes SVC, da je predmet nekega, ne vem, razdvajanja, namesto da bi stopili skupaj in naredili to za vse nas. Vse konca bomo vsi stari, upam, da bomo dočakali, glede na situacijo in stanje. Mislim, da bi mogli stopiti skupaj proti ministrstvu za delo, družino in dom. Kajti ministrstvo je bilo tisto, ki je podelilo domu Tisje dovoljenje za razširitev svoje mreže v Litijo. Zakaj danes teh zadev ne izpolnuje? Vse to. Župan se pogaja z njimi, ampak jaz mislim, da je to premalo samo župan. Mi imamo, oziroma vsi mi imamo najbrž kakšne svoje poti, ki bi lahko tukaj pomagali pri teh zadevah. Prav tako tudi VDC. Tudi VDC je bil obljubla v to stavbo. In celo nakup opreme, ki je danes tudi pač predmet, kako jo bomo poplačali. Ministrstvo je bilo tudi nakup opreme za dom v SVC-ju in kaj dom Tisje. Dom Tisje je v tem času dosegel dobro zmago. Zgradil in uredil si je prostore, 11 sob, 17 ležišč, vrednost 1,2 milijona. Če to primerjamo z vrednostjo doma tukaj, vidite, da niti ni tako odstopanje, kakršno govorite o ne vem kakšnih prekoračenih vrednostih. Kar se tiče dokapitalizacije SVC-ja, kot da bi bil denar vržen stran ne vem kam. Vse konc koncev se bo s tem denarjem, ki bo vložen v SVC, SVC razdolžilo. S tem se bo zmanjšalo tudi, poplačali se bodo seveda podizvajalci, ampak se bo delno tudi poplačal dolg SVC-ja. SVC mora priti na neko vzdržno zadolžitev 5 milijonov. In ko se bo to doseglo, se pravi z letošnjo dokapitalizacijo, najbrž še z drugoletno, sicer manjšo, potem bo z najemninami se lahko servisiral dolg. In to so številke in ne vem, zakaj se ne bi s temi številkami seznanili. Tako da jaz mislim, da je ta proračun takšen, da ga lahko potrdimo. Gospod Lejan, sam replicero to, da mislim, da nam je vsem jasno, da je pobuda bila skupna in upravičena iz Litije in da tudi jaz sam čisto osebno nisem bil proti, da se je ta objekt začel delati. Je pa res, da se je izvedba skoncentrirala na dve osebi in to je bil največji problem. Če bi bila izvedba tudi pod nadzorom, koliko je moče bila pobuda, z večjih strani prišla, da bi izvedbo pelali, koliko je treba, govorim in finančno in časovno, bi danes se sploh o tem ne pogovarjal do kapitalizacije. Tako da izvedba je bila problem. Kar se tiče pred 2 letom, še danes isto, pa vedno bom isto ponavljal. Se pravi, jaz ne govorim, da ni dobro, da so prireditve odlične, da so prireditve, ampak to je bil sem predlog, se pravi, če ni denarja, je treba pač, dajmo nek pokazati, a ne? To je bil sem predlog. Vedno sem bil pa za prireditve in mislim, da tudi en izmed vedno enih tistih ožjih skupin, ko so se kakšne stvari dogajale, pa ne samo, naprimer, ki jih je organiziral tudi prostovoljno gasilsko društvo Litija, ampak tudi kot posameznik in kot Litijan. In da smo hodili, da smo nekatere prireditve speljali ob 4, 5, 6 zjutraj spat, mislim, da jih ni glih veliko tukaj noter, pa še kjer drugje, da bi se tu gnal, kukor smo se z nekaterimi, ki smo bili skup, pa smo te prireditve peljali. Tako da, hvala.
Pozdravljeni. Mogoče iz mojega vidika, da sem bolj, bom rekel, se bolj ukvarjen z gospodarstvom pa s takšnimi stvarmi, vidim eno osnovno državno napako, da se to dogaja, kar se z nam dogaja. Ne? Tlele noter nas cel kup sedi za dober denar. Pet ljudi teh par milijonov razporedi, obrne z levo roko od teh, tle notrih je dosti sposobnih. Vsi ostali bi bili pa lahko doma. Tako bi delali mi v gospodarstvu, pa da še odbore se štejem zraven, pa tako naprej. Vse to ne more biti. 70-80 ljudi razpravlja o nekih sredstvih, ki jih vsaka srednje podjetje mora obračati, ne veliko. Srednje podjetje ima to denarja, ki je naš proračun, če hoče živeti. Ena stvar, eno primerjavo sem gledal, ne. Poglejte, doma pušča hiša, mislim, hiša se postara, možeš zamenjati streho, okna, vrata, izolirati, fasado popraviti, pa je to predračun enih 17.000 evrov. Imaš pa 1000 evrov, ali pa če kupiš avto za to, imaš pa 1000 evrov plače. Toliko se boš zakreditiral, kakor smo mi zakreditirani. Evo. Pa delamo takšnega kojna z tega. Doma, poglejte, koliko familij, koliko družin v tej Sloveniji, koliko jih je toliko zakreditiranih, ogromno. Pa zato ne grejo na kant, zato ne propadejo. Mož pa žena se zmenta, kako bota, pa koliko lahko, na kakšen rok lahko to odplačata, pa tudi nista brez obresti, pa brez vsega. Borita se, da imata čim boljš pogoje. Ampak če je to neka taka stvar, pa je pa to. Še nisem delal stvari, da se nisem zakreditiral. In to je vsak, kjer ga vprašam. Vprašajte direktorje, pejte, se poznate, se delate po firmah. Mi, ki sami zaslužimo za svoj denar pa za svoje ljudi, se moramo za vsak stroj, za vsako hišo zakreditirati. Tako je pa tle. Litija, točno ko je, delamo takšen bum iz tistele hiške tamle gor. No? Se nismo delali na vem kakšen objekt, se ne delamo podzemne, pa na vem kaj še vse. Se mi prav se mi hecem, zdi pa na umen, da se je treba toliko ljudi pregovarjati za tistih par milijonov. Ne? Vse se bazira na tisto, na SVC. Ta SVC bi pogrizli, daj, če bi le lahko pogrizli. Ampak en del tega denarja, zaradi katerega je danes tudi ta proračun tle gor, bo šel v infrastrukturo. Vse veste, da je treba zapreti zadeve iz čistilno, pa iz šolo, pa z infrastrukturo. En del, če se namotim, te potem popravili, bo župan už popravil, gre v tist del. In jaz, kakor sem si zdaj preračunal, ne, mi smo imeli od lanskega leta, ko smo se nazadnje dobili do zdaj, smo kredit že kar zmanjšali. Zdaj jih imamo spet 19 milijonov, pa bomo imeli 4, pa bomo imeli spet 23, ampak konc leta ga bomo imeli po 18, če sem prav računal. Ne? Zadeva se dogaja, ampak pa še, bom rekel, moji kolegi, ki so te stvari delali, bojo kar nekaj poplačali. Kar je pa zelo, zelo pomemben, da so ljudje, ki so vložili svoje dela in stavili račune, plačali DDV, da bodo enkrat prišli do tega svojega denarja. Ne, jaz zadev prav, ne vem, kot reč, ne bom molekel, ker verjetno bo še enkrat tista razprava tle gor. Ne. Jaz bi pričakoval res kakšne pomoči od mogoče kakšnih pristojnih ministrstv, če imate kakšne veze, če kaj poznate kakšnega, če kaj veste, sem že zanč rekel, ne? Jaz sem že pričakoval, da bo med tem časom že kdo se kam oglasil, pa kakšnega vprašal za kakšno zadevo, da nam bo pomagal. Ne? V tem proračunu, zdaj se, ne? Jaz bi se moral zdaj spustiti z vsem žarom borbe v gospodarstvo. Pa se ne bom. Dajmo to zadevo poplačati, pa dajmo to narediti. Pa bom pol hotel imeti spet obrtne cone, ki je vse polno, hvala Bogu, ki se dela, ko nimamo naprej. Treba bo vsaj dokumentacijo začeti pripravljati pa takšne stvari. Vse tisto, kar smo prej dejali in za kar sem se jaz tle gor zauzel prejšnje leta, smo napolnili. Vse dela in se vse vrti. Nič ni praznega. Ne? Tako da jaz mislim, da bi v bodoče pričakoval tudi od kolegov, kakšno besedo o tistih,
ki bodo glavni nosilci, da se bojo te zadeve v Litiji pa še kje druge pokrile. Ne? Kar je bilo, kar rekla kolegica Kaja, okrog teh tistih zemljišč, tam se pa jaz tudi strinjam in jaz bi dal tle kar en predlog. Jaz sem enkrat, mogoče župan se že pozabil, sem rekel, dejte neko enotno ceno za politiji, pa ne samo tisto, da bi brskal, kje ni, pa kje bom lahko malo špiknul. Ampak tam, kjer imajo že zelenice, škarpe, kjer so uzurpirali zemljišča občinska, tista zemljišča se dejte pogoditi, ne za visoko ceno, se strinjam. Za normalno ceno vsem enakim in ne zdaj dobiti ljudi, pa pogajanja, pa ne vem kaj še vse. Dejte to enmu do dzuni, nej to gre, nej se zdila z ljudmi, povejte, dokok lahko gre, nej se zdila, pa nej prinese, nej tisto se proda, pa nej prinese ti znar. Kaj nam nuca, če ima če tiste par kvadratnih metrov, pa eni, pa drugi, pa tretji hiši in zdaj kaj bo, občinski ljudje imajo drug del. Tam je treba dobiti enega in se mu reče, evo ti, kakor boš zdilal, kakor boš prodal 10%, 20% imaš, ajde, pa prodaj, ja, normalno, ne. Najmanj je pa to, če hoče pa to, pa se zmenite s tistimi, ki ste zmeri, ki ste zmeri proti, da ne bo potem spet upiti, da noter pa je stvar rešena. Koliko je tista najnižja cena? Pa pejte pa tisto stvar, pa se proda, ne. Veste, pa še nekaj bi vas spomnil. Takole je v Litiji že enkrat bilo, kakšnega od vas še ni bilo, eni smo bili pa še zelo bolj mejhen. Litija Ljubljana si cesta delala, tista, ki imamo zdaj velike težave, pa ki jo delamo. Od Kresnic pa skozi gor je bil nasip narejen, cesta je bila nasuta, vse je bilo pripravljeno za lepo cesto, dva mostova tamle gor čez, pred Kresnicam, pa v Kresnicah do Ljubljane. Malo nasipa je še zdaj, Kresničani, ne vem, so že vsega odpeljali, videl sem, da so ga stran vozili. In kaj se je naredil? Takole, ki se zdale. Pobrali so stroje, pa so šli. 50 let potem nimamo ceste, dragi moji, ki so bili tukaj pametni, ki smo mi zdale tukile. Ne? To je rezultat takšnega dela, kakor mi delamo. Zato, da tamle na mašinah ljudje delajo, da nas bojo lahko plačali. Zato. Župan, ti si pa ko papež. Bravo. V vseh letih, kakor časa si župan, tudi enkrat nisi naredil stvari, da bi se zmotil po pomoti, da bi te nek pohvalil. Tudi po pomoti te ne. Čist, nikoli se nišče zmotil. Same slabe stvari, se piše, se govori, le kdo bo delal, pa skakal, pa naru račil, če ga sam kritiziramo. Pa sam grdo pišemo, nemo, dejte kakšno dobro besedo še v kakšnemu napisati, pa bodite malo fair, pa korektni, pa bodite ljudje. Da ne rečem, ne bodite. Hvala. Sem še pod zatisom razpravo, kolega Bojena, pa ga bom prav, oziroma nimaš prav, namreč pred leti, ne vem koliko, je župan seveda s pomočjo našega občinskega sveta pomagal in praktično rešil eno športno panogo, ko sem rečel, kaj glanje. In takrat sem ga jaz javno pohvalil, kot da ni čisti tako. In kot intermeco, ni to. Da je pohvaljen, župana tudi pohvalil in pohvalil smo ga tudi, ko mi gre, pa pustimo ne, to. Ne, ni treba hvaliti, ne, pravi, da če začnejo hvaliti, takrat se moš vprašati, nekaj narove. V vsakem primeru malo pogrešamo razpravo, spoštovane kolegice in kolegi, bolj konkretno v proračunu. Mi imamo le zdaj proračun za 15 v prvem branju, lahko še kaj spremenimo. Ne? Zdaj, prav, da povete in povemo tudi nekih splošnih razprav, pa kako, pa kaj, pa sentimentalnih, ampak mislim, da bi bolj mogli se posvetiti vsaj del v prvem branju na številke. Ne? In podpiram, močno podpiram predloge nekaterih kolegov, kolegic, ki so pozivajo župana do drugega branja, da še dodatne informacije. Ne bo nič narobe, če kaj več vemo o kakšnih številkah. Ne? Tudi sam sem itak mislil že tudi zastaviti nekaj vprašanj, da bo lažno se odločiti. Predvsem v drugem branju, ki je pač najbolj pomembno, to vemo. Predvsem, ko govorimo o zadolževanju 4 milijone, a sem prav razumel, ko si na začetku v razpravi rekel, da bo državni zbor sprejel ali pa vlada za uredbo en zakon, ki bo omogočil zadržovanje in da mi pademo v ta zakon, da čakamo na nek način. To je eno vprašanje, da mi tle prosim dopolniš, pomagaš. Če temu ni tako, seveda, pa najbrž ni tako v kratkem času to možno, potem bi tle pozivan, da date neko enih papir strani ministrstva, da bo zadeva šla skozi z drugega branja. Ker to, kar je, mislim, da je kolega Stane, kdo je pa še nekdo rekel, beseda je konc, ne? Na besedo je konc, saj je pre meni tudi. Ne? Skočim konkretne zadeve, da je zadeva, kako je zapisano, tudi realna.
seveda še lahko še vidimo, kaj zadi, pa se kaj zaplete, ampak v tej naši državi, ampak bolj bi potreboval dokumentirane zadeve. In predvsem pri teh 4 milijonov je še zdaj, ne vem, a je bil prekršek, a je bilo zadrževanje občine pred ne vem, lansko leto z golfijo, piše se marsikaj, pravega odgovora kontra nimamo tebe, tako da enostavno je to konfuzija. Ne? In to je, mislim, da je Sandi prav rekel, pa že na kolegiju, ne bi bilo odveč sproti obvešča zadeve občinski svet. Ne? Tako da je prosim, da do drugega branja konkretno o zadrževanju več podatkov verodostojnih. Poleg tega, še če nasplošno še to reči, mene moti veliko postavkma na koncu dikcijo, da del sredstev skoraj, pri vseh postavkah je tako, da se nameni tudi za preplačilo pogodbenih obveznosti iz leta 2014, kar pomeni tudi, da so te zneski, ki so zdaj prikazani v prvem branju, nerealni in to, kar se je najbolj občutljiv, ker ostale dejavnosti bo zaradi tega so prekrajšene močno zaradi teh držav, ki jih ima občina s temi objekti ali objektom, kakorkoli oziroma novogradnjo. In ni realen ta rebalans, oziroma ta proračun v prvem branju. Ne? Ker enostavno, tudi če bo to sprejeto, pa bo ministrstvo dalo soglasje za 4 milijone, bo čez 2-3 mesece enako država. In spet ne bo problem s plačami, z obratovalnimi stroškami nekatere zavode, z neizplačevanjem, ne vem, česa izvajalcev, lokalnih skupnosti in ne vem česa. Ne? Tako da tle treba biti pošten. Ne? Ali to pomeni, da bo čez 3 mesece res potrebna rebalansa, ali pa 4, ali je to v primeru idealnega scenarija, kot je prikazano v proračunu, mir za nekaj časa. Ne? Potem bi pa konkretno imam nekaj vprašanja, pa bi prosil, da odgovoriš, ali na te seje, pa do drugega branja, ker enostavno so neke nove postavke na prihodkih. V 2014 jih ni bilo in jaz jih ne poznam, pa čeprav sem že dolgo tlele. Moče celo predolgo. Predvsem to mislim postavka, drugi domači davki na blago in storitve, ne, ki je nova postavka v višini 100 tisoč. Mislim, da je bilo dobro za vse nas, da vemo, kaj to konkretno, vse to ne mora biti skrivnost, kaj je to, kaj zajemajo te postavke. Potem 709, drugi davki na premoženje, tudi nova postavka, 200 tisoč evrov prihodkov. To bi mogli mi vedeti bolj konkretno, ali bojo res prišli ali ne bojo prišli. Potem drugi nedavčni prihodki, kot je že kolegica povedala, v višini 500 evrov, tudi nova postavka, ki ne vemo, kaj to pomeni. 714, ki pa ni nova postavka, drugi nedavčni prihodki, pa ni obrazložitve, kaj je 118 tisoč evrov, ki občine pričakujejo v naslednjem letu. Jasno, od teh drugih prihodki od prodaje zemljišč, ki so že kolegice in kolegi povedali, ne bom več komentiral, 2 milijona je nerealna, govorim iz izkušenj, ne iz nekega poznavanja in verjamem, da vložili napore, ampak 2 milijone je nerealno dobiti prodati zemljišč oziroma neopredmetenih sredstev. Potem pri transfernih prihodkih prosim za podatek že na tej seji ali pa saj do drugega branja, konkretno katere investicije zajema postavka 749 v višini 855 tisoč evrov. To so druga prejeta sredstva iz državnega proračuna in sredstva proračuna EU. Mislim, da je tu nam vsem prav prišli, da imamo tele podatke na prihodkovni strani. In potem seveda v sklopu tega proračuna imam tri predloge, predvsem pri letnemu načrtu pridobivanja z občinskim premoženjem za leto 2015, ker predlagamo umik 3 zemljišč, ki so predvidene za prodajo. Pod zaporedno številko 6, kao hotič, parcelna številka 1338/24 in pa pod zaporedno številko 19, kao hotič 1835, parcelna številka 1338/44. Kratko obrazložitev. Te dve parceli so na področju Graška Dobrava, predvsem na področju nižinskega gozda, kjer so predljubljene te rekreacijske športne poti. Glavno dogaja se rekreacija, sprehališče, srečamo tudi se družine z otroci. Skratka, ta pot je ratala nekako neformalno, že kar rekreacijska pot in na teh prostorih se to vse dogaja. Tudi šola ima tam neke svoje aktivnosti, zanimivo. Nekem svojem programu in mislim, da bi te dve parcele ne bi smeli jeti v prodajo. Predvsem pa še zato, ker tam po mojem vedenju in poznavanju je kar velik problemov s to infrastrukturo neurejeno in je velik regarije, ki je poprej slej prišla tudi na mestno skupnost in na občino. Tako stri mislim dobro, da se prej pozanimate pri vseh opletenih. In pa seveda še tretja zemljišče, ki predlagamo umik za prodaje pod številko 41, kao Litija 1838, parcela 184/6,
tu je pa že, ki me pa sploh preseneča, da je do tega prišel, ker na tej parceli že aktivno to, delujoče to aktivno pasje igrišče in že upeljano in zadeva že nekaj časa deluje in je obisk velik in je urejeno pasje igrišče, kjer je tudi mestna skupnost vložila velika sredstva urejenosti tega zemljišča. Tako, in je pa tudi vidim, da je v spisku za prodajo. Prosim, da o tem premislite in odločite se, da jim omaknete zadeve. Potem pa seveda še posamezne postavke. Prvo bi rekel, da ta, ki je tudi odbor za družbene zadeve sprejel sklep, da na postavki 1844, kjer je praktično benga evra, za naslednjo muzejsko zbirko, ena je že odprta, ki deluje v tej veliki stavbi, bi bilo velika škoda, oziroma ne razumem, zakaj bi se zdaj ustavila za naslednja leta, ker potem je vse skupaj škoda, kar je bilo zdaj narejeno in vloženo sredstvo. Zato predlagam, da se zagotovijo sredstva za ureditev naslednje sobe. In to postopamo v naslednjih letih, jasno. In pa seveda ta postavka 1863, stara sodnija v višini 42 000 evrov, na odboru smo dobili korektno razlago, kaj to pomeni, ta postavka, ker jaz mislim, da je napašel to postavko, kjer je za KMŠ. To so obratovalni stroški in pa, čeprav razumem, obratovalni stroški za delovanje te stavbe v višini 35 000 evrov za eno sobo, to meni sploh ne gre skupaj. Mogoče bo kolega Stane bolj povedal, ki je iz teh voda, 35 000 obratovalni stroški za eno nastropje, praktično za eno sobo, to je veliko, 7 000 je pa za poplačilo stroško, to je razumljivo. In mislim, da ta prvič postavka ne sodi v to sklop in pa, da so stroški predvideni mnogo, mnogo preveči. V redu, hvala. Odpiram drugi sklop, tisti, ki niste razpravljali v prvem sklopu. Hvala za besedo. Zdaj, kar se tiče same razprave po posameznih postavkah, mogoče tudi jaz pogrešam, da bi bolj konkretno šli na vsako posamezno. Jaz konkretno sem o tem razpravljal že na samem odboru, kar se tiče mojega področja in dobil tudi zadovoljive odgovore. Zdaj, pred nami je predlog tega proračuna za letošnje leto in kot občinski svetnik moram reči, da sem pred veliko odgovornostjo, kar se tiče sprejetja tega proračuna, glede na vse, kar smo zdaj slišali in glede na to, kar še bomo. Zdaj sem v dilemi oziroma razmišljam, ali naj pomagam pri sprejetju tega proračuna, ali bom s tem pomagal občini, ali komu drugemu, ali naj mogoče ne glasujem za ta proračun, naj malo ponagajam, če temu tako rečem, ali mi gre verjeti napisanemu, kar sem prebral v tem gradivu, ali naj temu ne verjamem. Zdaj bi tukaj še izpostavil eno čisto tehnično zadevo, kar vsakič posebej opozarjam, to gradivo, tabele proračuna se ne da označevati, kar je zelo narobe, zato si potem zadevo sprintam in si tako označujem. To sem že večkrat podaril in še vedno ni to urejeno. Zdaj, postavke posamezno vključujejo tudi obveznosti iz preteklega leta, iz leta 2014. Zato so postavke same nekatere tudi višje. Mogoče bi bilo tukaj dobrodošlo, če bi pri teh postavkah, ki so više zaradi neplačenih obveznosti od prejšnjega leta, bilo mogoče še malce bolj podrobno razloženo, koliko je še potrebno poplačati obveznosti od prej. Zdaj seveda bo sledil temu proračunu, če bo sprejet tudi rebalans, kar bo skoraj sigurno, glede na to, kakšne so številke, kar se tiče prihodkov in pa odhodkov. Zdaj seveda vsi upamo na teh 7 milijonov iz ministrstva
Zdaj, seveda, te veliki trije projekti so nam napravili kar veliko zagato. Zdaj, glede na to, da mi zmanjkuje časa, no, izpostavil bi ravno tako Gabrovko, Hotič, kar je potrebno nujno. Kar se tiče pa dokapitalizacije SVC-ja, če želimo, da bo SVC zaživel, ko smo si vsi zamislili, je to potrebno storiti, potrebno je nujno poplačati podizvajalce, kar se mi zdi bistvenega pomena. Povedal bi pa še to, da glede na to, da je podjetje Trgograd in Riko, da sta opravljala tako velike posle v naši občini, predlagam, glede na to, da so včas kakšne trgovine donirajo kaj za vrtce, da tudi te dve podjetji poprašamo za kakšno donacijo, naprimer za Gabroko, mogoče bojo pa priskočili na pomoč. Pa sem še to, da je treba najti skupen jezik, kar se tiče financ na občini in občinske uprave in pa skupni jezik direktoric SVC-ja in pa TIS-ja. Tako na kratko, hvala. Hvala lepo za besedo. Mislim, da smo danes se pogovarjamo tako kot se, mislim, da je problem, samo stvar samo ena. V teh zadnjih dveh, treh letih smo veliko naredili, zelo preveč smo naredili. In skupaj moramo zdaj stopiti, pa najdeti rešitev. To moramo poplačati, skupaj najdeti rešitev, pa iti naprej. Če kdo ne zadovoljni s tem proračunom, smo sigurno mi iz podeželja, ker vemo, da še nekaj časa ne bo. Nič za podeželje. Na Mamolju je 42 gospodinstev, ki nima javnega vodovoda. Mislim, da je 10-15 vodovodov. Nebene pregledane. Projekti se delajo že 2-3 leta, pa sploh ne upam reči županu, da bi dal postavko za projektno dokumentacijo naprej. Ne. Hočem to povedati. Skupimo skupaj, vsi zdele, levi, desni, vsi smo litijani občini, občani občine Litija. Zaupajmo županu, se nosi tudi odgovornost. Nema samo pravica, ima tudi veliko odgovornost. In dajmo stopiti skupaj podpred tole, pa se naprej pogovarjati. Hvala lepa. Hvala lepa svetniku gospodu Korimško. Jaz bi rekel hvala za to razpravo svetnicam in svetnikom. Zagotovo je bila zelo na mestu, ne? Ampak nekaj odgovorov mi pa kljub vsemu dovolite, no? Preden strnemo to razpravo. Kako? Dela, ne? A ja, ga moramo vzbuditi, ali kaj? Redu, hvala. Nekaj odgovorov mislim, da je pa kljub vsemu potrebno dati že danes, druge bomo dali pa še v, se pravi, tudi potem v pismeni obliki. Zdaj, v tem zadolževanju v tujini je brezvezno govoriti, ker je že podžupanja povedala vse. Mislim pa, da je na mestu to, kar je marsikdo povedal in vprašal, kar se tiče obveznosti iz prejšnjega leta. Dejansko so vse postavke koncipirane na lanskoletni predlog proračuna, plus seveda tudi dodatne, preko tiste manjkajoče obveznosti, ki so na nek način prenešene iz lanskega leta. Približno taka je slika tega proračuna. Drugo, kar mislim, da je zelo pomembno, tako gospa Kaja Mlakar Agreš kot veliko razpravljavcev je govorili o teh novih postavkah. Nove postavke so res lapsus, ne? In je določen nesporazum in bo v predlogu za drugo branje ne v spremenjeni obliki, se pravi, ustrezno popravljen. Gre pa predvsem za segmente nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča. Potem je segment najemnine od čistilne naprave in pa kanalizacije, ki bo v letošnjem letu že tudi. Potem so sodni in drugi stroški in tako naprej. Pri načrtu prodaje nepremičnin najprej. Zagotovo veliko razpravljavcev vas je bilo, ki dvomite v ta zelo breku ogromen in korajžen načrt pridobitve prihodkov iz prodaje nepremičnega, se pravi nepremičnin. Zagotovo zelo naporna naloga. Zelo naporna naloga. En del je že, rekel, posledica določenih aktivnosti v preteklem letu, ki bo realizacija v začetku tega leta. En del v mesecu januarju, drugi del v mesecu februarju. Drugi ukrepi pa sledijo takoj po izvedbi proračuna in to res operativni ukrepi za pridobitev sredstev z tega naslova.
Zato bo izdelan tudi čisto operativen načrt znotraj občinske uprave. Zdaj pa glede tistih cifer, ne, ki jih je gospa tudi Kaja Mlakar Agreš povedala. Glejte, cifre so več ali manj, ki so opredeljene v tem predlogu ali povzete iz informativne ocene GURS-a ali pa iz že določenih pri posameznih primerih upravljenih cenitev ali pa primerljivih cen na posameznem območju, kjer so bile že izvedene prodaje. Se strinjam, da je lahko ta ocena marsikje različna. Vendar je pa zmotno razmišljanje, da smo te cene na nek način napihnili zato, da smo prišli do cifre 2 milijona 100. Če začnete vseh teh 85 nepremičnin skupaj seštevati, boste videli, da ta številka bistveno večja od 2 milijonov. Ampak to je v tem trenutku ta načrt, ki je, se pravi, načrt možnega razpolaganja. Zdaj, postopek prodaje nepremičnin za strani občine ni tako enostaven. Moraš imeti za to podlago. Cenitev ali pa primerljivo ceno, ki si jo že izpogajal na posameznem področju. Ne moreš kar jeti tam cenkat pa se dogovoriti to, kdo boš prodal. Ne? To je ta prva zadeva. Vemo, koliko se lahko popušča. Ne? Tudi tukaj je zakon popolnoma jasen, ne? V teh postopkih. Tako da ni tako enostaven postopek, kot se mogoče na prvi pogled zgleda, da se bomo kar za vsako zainteresirano stranko ali pa poslovnim partnerjem lahko kar tako po domače pogovarja. Zdaj, tudi se znam, se strinjam, še enkrat bomo preverjali tako to, kar je gospod Hautman pač upozoril in to, kar je upozorila gospa Kaja Mlakar Agreš. Potem vrtec Gabrovka, to, kar je razpravljala gospa Helena Perko, gospod Zavrl, pa še marsikdo, tudi danes, ne? Zagotovo, tako kot sem rekel, nočna mora, moja, pa marsikoga, ampak glejte, nismo te postavke vrgali iz proračuna. Zavedamo se problema, ampak verjetno je pa treba iti po postopnih korakih. Če se bodo pokazale možnosti, jih bomo zagotovo, bi rekel, tudi poiskali. Mogoče že v letošnjem letu tudi že prvi razpis za energetsko sanacijo javnih stavb in zagotovo je to tudi ena od možnosti, če bi se ponudila in tako naprej. Potem svetnik gospod Kozlevčar. Zdaj, te, se pravi tudi te kapitalski prihodki in potem se pravi, sporedna gospodarska javna infrastruktura. Jasno je nekaj. Točno je tukaj opredeljena pogodbena obveznost, terminski načrt izvajanja in seveda tudi pač postopek, kako se pač izstavijo posamezni zahtev. In na tak način se tukaj tudi bleko postopa. Zdaj, mimo grede, kar se pa tiče vaše hitrosti, glede hitre moje zamenjave, ne, gospod Kozlevčar, lejte, lahko je to vaša čist legitimna pač skrb, tudi zahteva lahko, ne. Ampak veste, jaz sem veliko dal tej skupnosti, bistveno več, kot od nje prejel, ne. Prejel samo tisto, kar je bilo zasluženo plačilo, ne. In ko mi bo kdo pristojen organ v tej državi dokazal, da sem kaj delal narobe, bom pa seveda položil račune. Prej pa ne ob takem zaupanju, kakor je bilo izkazano na zadnjih volitvah. Zato prosim, počasi, počasi hitite. Svetni gospod Gombač in marsikdo še od ostalih, že tudi prej omenjenih ste razpravljali zelo na mestu glede SVC-ja. Namreč, do drugega branja proračuna, ki tukaj tudi apeliram, da se bom danes imel tudi še po tej seji tudi kolegi svetniških skupin, da ga opravimo
na tej, v tem mesecu, je seveda, če hočemo uspešno zaključiti reprogram posojila z SVC-jem, skoraj da nujno, da ga speljamo in sprejmemo v tem mesecu. Do drugega branja pa bo seveda hkrati, ko bo tudi predložen sprememba ustanovitvenega akta, se pravi akt dokapitalizacije, predložen tudi sporedni tako imenovani program stabilnosti SVC-ja. Ta program bo tudi dejansko tisto opredeljeval, ker ste mnogi danes razpravljali, da je potrebno imeti, kaj zdaj potem, po tej finančni injekciji, po tej breku pomoči ustanovitelja svoje gospodarske družbe. Drugo vprašanje je bilo glede soglasja ministrstva za finance. Soglasje ministrstva za finance bo občina pridobivala takrat, ko bo imela sprejet proračun in ko bo tudi sprejet zakon o izvrševanju proračuna Republike Slovenije. Namreč edino ta bo omogočil možnost dodatne zadolžitve, tako da nikoli nismo pridobivali tega soglasja v postopku med prvim pa drugim branjem, ampak vedno smo ga pridobivali takrat, ko se je sprožil postopek zadolževanja. In tako bo tudi letos, vendar v tem primeru bi zakon o izvrševanju proračuna, ki bo približno po terminskem planu sprejet pa v mesecu februarja ali marca državnega zbora, šele omogočil to možnost. Zdaj tukaj tudi tisto, ker jaz nisem nič govoril o tem, da kaj zaničevalnega, če sem glede ministra zagotovo povzemam tako, bi rekel, razmišljanje nazaj, ampak mislim, da ne. Se pa sprašujem, ne, glede na vsebino, ki je tam, ne, v tem naznanilu in brez podpisanega tudi pripravljavca predloga, ne, da bi verjetno marsikdo mogel malo premisliti, ali je tudi tak predlog čist popolnoma na mestu. Ampak gledajte, to v kasnejši fazi bo čas, ko bomo pristojnim inštitucijam lahko tudi za strokovnimi argumenti dokazali, da so tukaj za povsem zmotna stališča. Zaenkrat iz mojega laičnega vedenja, pa tudi z določenimi posvetovanji, ki sem jih že ta čas opravil. Smo si pa to godlo zakuhali sami, celo iz te hiše, z napačnimi navedbami in tako imenovanimi napeljevanji iz določenih oseb iz te hiše na ministrstvo za finance. Tako smo prijazni do naše občine v Litiji. No, potem gospa Bajde je razpravljala glede, pa še nekateri glede podružnične osnovne šole Hotič in pa tudi vrtec širitev, da ta zadeva mora iti postopoma. Vemo, da je tam zelo veliko potreb in tudi zagnanosti, aktivnosti za strani tudi civilnega inicijative za izgradno tega prepotrebnega objekta. Pri programu nepremičnega pridobivanja nepremičnega premoženja je ta, bi rekel, potreba že nakazana po možnosti določenih zamenjav zemljišč. In pa do drugega branja bomo poskušali uvrstiti postavko, da bo zagotavljala saj izdelavo DIP dokumentacije. Več pa moramo iti postopoma, da se pravi, končamo te obstoječe najbolj odprte zadeve, potem pa naprej, jaz mislim, da če bomo šli na tak način, bomo zadevo lahko, rekel, ustrezno pripravili podlago in tudi izvršili dost, rekel, celovito razpravo glede najbolj optimalne rešitve tega projekta v Hotiču. Gospod Lokar, zagotovo zelo pomembna se mi zdi tista razprava glede prednostne liste, potem, ko bomo te projekte zaključili. V letošnjem letu
imamo namen, da bomo znotraj uprave za široko diskusijo pripravili do konca leta nov dolgoročni razvojni program in ta naj bi tudi moral vsebovati tudi nove prioritete za obdobje od 2015 do leta 2022. In tukaj tudi tista navezava na razpravo gospoda Železnika, tudi na spremembo občinskega prostorskega načrta, ki bo potreben po sprejetju tega dokumenta. Zelo se mi zdi na mestu tista bojazen glede zmanjševanja sredstev občinam in seveda napeljevanje, da bomo občine pobirali nove takse, nove davke. Ne? Lejte, tukaj ta računica se ne more izideti. Ne? In tudi, kar se tiče predloga v ukinitvah KS-o, jaz sem prepričan, da bo to samo večji strošek za lokalne skupnosti, kakor kakršenkoli prihranek v prihodne. Pri razpravi gospoda Zavrla bi se dotaknil na tisto glede poročanja občinskega sveta, občinskemu svetu, v tem smo imeli tudi razpravo na kolegiju, glede realizacije tega načrta prodaje kapitalskih, pridobivanja kapitalskih prihodkov. Mislim, da je to zelo pomembno, ne? Ali občinskega sveta, ali pa predhodno tudi na samem kolegiju. Zdaj ta razprava, ki je imel gospod Trdin, glede SVC-ja, zagotovo je, bi rekel, veliko bojazni. Popravek glede subvencije domu Tisju bo narejen do drugega branja. Ta popravek bo postorjen. Mislim, da je tudi to eden od potrebnih rešitev, ki jih je potrebno narediti za, bi rekel, vzpostavitev, kot sem prej rekel, varnosti in verodostojnosti za bodočega najemnika. Zdaj, kredit pri Delavski hranilnici, to pa moram se tudi dotakniti, ne? Da ga občinski svet ni potrdil. Občinski svet je skladu z pridobivanjem soglasja za druge pravne osebe pri sprejetju odloka o proračunu za leto 2014 v odloku določil možnost dodatne zadolžitve družbe v višini 1,5 milijona evrov. Samo tok mimo grede. So vsi, rekel, dokumenti iz tega naslova jasni. Ne? Moramo pa razumeti nekaj, ne? Ker je osnovna problem v dojemanju tega zadolževanja v Litiji. Namreč, družba SVC ni javni zavod, ni javno podjetje in tudi ne izvaja javnih nalog. V Sloveniji je verjetno okrog 100 takih gospodarskih družb, ki smo jih ustanovili občine. Samo v Litiji so 3. Poleg te še IC Geos in pa Srce Slovenije. Izjemno veliko je takih gospodarskih družb. Če zadolžuješ javni zavod in javno podjetje, potem rabiš poroštvo. Če pa zadolžuješ drugo pravno osebo, kot so gospodarske družbe, ki si zadolžujejo, rabiš pa samo soglasje. Pa še tukaj je ta pravna praksa šele nastajala od leta 2009, 2010 in tako dalje. Zdaj, inštrument poroštva oziroma inštrument patronatske izjave pa bistveno drugačen. Nobena pravna praksa v Sloveniji v tem trenutku še ni potrdila, da je patronatska izjava poroštvo. Ampak mora biti postopek jasen. Pri kreditni pogodbi z banko mora biti podpisnik tako banka kot kreditodajalec, kreditojemalec in porok. Drugič, poleg tega mora biti poroštvena pogodba in tako naprej. Ampak gledajte, samo toliko za enodelno razjasnitev tega formalno nesporazuma, ki pa hoče biti problem. Gospod Primož Kokovica, zdaj tukaj je bilo tudi par replike,
Tudi jaz se strinjam s tem, da je treba v tem trenutku oceniti, koliko je možnosti pri prireditvah pač iti daleč, glede na, bi rekel, situacijo. Ampak jaz mislim, da velikrat pravimo kultura, smo ljudje, ne? Da moramo na tem področju in tudi slovenski narod se s tem na nek način tudi preživu, iskati eno primerno mejo in tudi tudi tradicijo. Tudi tisto tradicijo, ki imamo v Litiji. In jaz mislim, da bomo uspeli našati. No, potem ta razprava glede spremembe in pa pomoči gospodarstvu, sem že prej omenil gospoda Železnika, gospod Hautman, ne, ja, zadolževanje, 4% bo možno z letošnjim sprejemom zakona zakona o izvrševanju proračuna Republike Slovenije, se pravi spremembo zakonodaje, teh dodatnih 4%. To je zdaj dost resna, rekel, jasen predlog, tudi pri dogovoru med občinami in pa državo. Nove postavke, to sem že prej povedal, transferni prihodki za neki bodo spremembe do drugega branja, ampak v globalu so pa za celo številko, ki je v transfernih prihodkih, razen izravnave, ki je tako in tako, bi rekel, že po zakonu prihodek, že podpisane pogodbe. Gre pa za čistilno napravo s kanalizacijo, potem za 23. člen, kjer bomo, razen 23. člen, se pravi 209 tisoč, ki naj bi nam pripadali po zakonu o financiranju občin, in pa sofinancerska pogodba pri, za nadomestno gradno osnovne šole Litija. Te parcele sem že omenil, no, približno to, mislim, da je bilo v glavnem vse, kar drugo bomo pa še v sami potem pripravi gradiva in tisto, kar je bilo tudi na delovnih telesih, pripravili ustrezne odgovore do torka. Lahko prejdemo na odločanje? Dobro, potem prehajamo na sprejemanje naslednjega sklepa. Občinski svet občine Litija sprejme odlok o proračunu občine Litija za leto 2015, predlog za prvo branje. Ugotavljamo navzočnost. 1, 2, 3, 4, 5, 6, a je 23? 23 navzočih svetnikov. Kdo je za predlog sklepa, prosim, če dvigne zelen karton. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13. Je kdo proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Se pravi, 13 glasov za, 6 proti. Ugotavljam, da je predlog sklepa sprejet in tudi zaključena prva točka. Prehajamo na, se pravi, drugo točko dnevnega reda, to je odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o lokacijskem načrtu za območje Verbin, predlog za prvo branje. Zdaj tukaj so navzoči tudi pripravljavci, a boš vedel direktor, gospod Blaž, potem pa tukaj pozdravljam še predstavnike investitorja. Ja. Kaj boš poročila, pisteš, ali boš? Ja. Da. Dobra, prosim za mer v dvorani. Ja, izvolite. Lepo pozdravljeni. Odlok o lokacijskem načrtu Grbin je bil sprejet leta 2005 in dopolnjen leta 2012. Po objavi odloka je investitor pridobil gradbeno dovoljenje, pričel je z izvedbo del, pri tem pa se je pokazal problem pri sami izvedbi kanalizacije.
Namreč del trase ni bil izvedljiv skladno z gradbenim dovoljenjem. Zato je sedaj potrebna sprememba gradbenega dovoljenja, zato pa je pogoj sprememba lokacijskega načrta Grbin, in sicer samo tekstualni del, grafični del lahko ostane nespremenjen. To, v tem primeru gre le za tolerance pri gradnji, vse skupaj pa je potrebno izvesti skladno z zakonom o prostorskem načrtovanju. Se pravi, po pridobitvi spremenjenega gradbenega dovoljenja bo investitor moral pridobiti uporabno dovoljenje, nato pa skladno z urbanistično pogodbo, ki je bila sklenjena med občino in izvajalcem, predati zgrajeno infrastrukturo občini. To bi smel zavod, prisoten pa je tudi predstavnik investitorja in pa pripravljavka spremembe tega odloka, tako da za kakšna dodatna pojasnila so na voljo. Hvala. Lepo pozdravljeni, moje ime je Mateja Volgemut in sem predstavnica pripravljalca te spremembe, ki jo je že prej omenil. In sicer sam toliko, da povem, da sama sprememba vključuje samo dopolnitev v enem členu tega odloka, to pomeni, da se grafike ne spreminjajo, in sicer do te spremembe pa prišlo konkretno zaradi tega, ker po enem zemljišču lastnika poteka infrastruktura, za katero ne želi dati, se pravi, služnosti, torej bo treba to infrastrukturo pomakniti v grajeno javno dobro, zato pa smo dodali ta člen, ki to predvideva. Torej gre res za te minimalne spremembe, ki bodo možne, da bo, se pravi, to področje pridobilo gradbeno dovoljenje in sicer s tem tudi uporabno dovoljenje ter predali vso infrastrukturo v upravljanje občine. Toliko z moje strani, res gre za minimalno spremembo. Samo na kratko, tako kot je bilo že obrazloženo, odbor se s tem seznano, gre za to minimalno spremembo, predvsem pa za ureditev določene infrastrukture, da se lahko pol predato v upravljanje komunali, tako da jaz predlagam, da to potrdimo. Hvala za besedo. Eno mogoče laično vprašanje, pa vseeno me zanima, da je taka točka na izredni seji, mora biti zelo nekaj pomembenega. Ne? Me zame pa čisto sprašujem, minimalne spremembe, ampak kako lahko re javna infrastruktura pod zasebno lastnino? Mi lahko to en pove, kako je do tega prišli? Kako je to možno? Hvala za besedo. Jaz bi pa samo vprašal gospoda Gombača in rekel, da on predlaga, da to sprejmemo. Zdaj me zanima on ali odbor. Hvala. Odbor. Imamo veseli, da se procedure učimo. No. Vse je fajn. Pozval sem v imenu odbora in sem predsednik odbora za gospodarsko infrastrukturo. Ja, in v imenu odbora sem tudi tukaj gore spravljal in zato predlagam v imenu odbora, da se to sprejmete. Spoštovane svetnice, svetniki, gospod župan, stali prisotni. Hvala za besedo. Torej, samo pojasnilo na tole vprašanje gospoda Hauptmana. Kako je možno, da se je ta infrastruktura znašla v privatnem zemljišču? Namreč, to je bilo zgrajeno takrat še, ko ta zemljišča še niso bila privatna in se še ni prodajalo. In vsi, ki so to kupili, so bili seznanjeni s potekom infrastrukture. In takrat je bila ta infrastruktura tudi tako zgrajena že, se pravi, ko so to in tudi funkcionirala. Ko so to privatniki, oziroma privatne stranke odkupili, so bili s tem seznanjen, ker pa je prišlo, kot je že v uvodu, mislim, da Blaž razložil, ker pa je prišlo do odstopanja, ker papir malce kje prenese, se vemo, in se je ponekod od tiste trase, ampak res minimalno tudi odstopalo, a ne? Smo potrebovali novo gradbeno dovoljenje. Tudi staro gradbeno oziroma stara lokacijski načrt je predvidel po privatnem zemljišču. Vendar, ko je bilo potrebno novo gradbeno dovoljenje, seveda je bilo potrebno novo tudi soglasje novega lastnika. Prej ga dal prejšnji lastnik, je bil morda lastnik ene celotne parcele, pol hektara ali pa celega hektara, ki je bila velika. Potem se pa to razparceliralo po posameznih parcelah, so postali novi lastniki. Potrebno je bilo novo soglasje oziroma novo služnost, ki jo pa potem, recimo v tem primeru, nismo dobili. Ne. Odstop tukaj bo zelo minimalen, pa predvsem bo potekal po
parceli, ki ni vključena kot gradbena parcela k hiši, ampak je še neka parcela frej, se pravi prosta, no, če tako rečem, in po njej bo veliko, se pravi, lažje potem dobiti gradbeno dovoljenje, ker ne bomo potrebovali tega soglasja oziroma služnosti. Hvala lepa. In prehajamo na odločanje in sprejem dveh sklepov. Prvo, da občinski svet sprejema odlok o spremembah in dopolnitvah odloka v lokacijskem načrtu za območje Grbin v prvem branju. In drugi sklep, da občinski svet se seznanja za vsebino javnega naznanila o javni razgrnitvi in javni obravnavi osnutka odloka in odloka o spremembah in dopolnitvah odloka v lokacijskem načrtu za območje Grbin. Lahko glasujemo v paketu? Ni problema. V redu. Ugotavljam navzočnost. 23. Kdo je za? Prosim, če dvigne zelen karton. Tudi soglasno. 23. Hvala lepa. Prehajamo zdaj na, se pravi, sta sprejeta oba dva predloga sklepov. Se zahvaljujem za sodelovanje. Prehajamo na točko 3. To so kadrovske zadeve. Pa bi prosil predsednika gospoda Pavla Heršla za predloge. Hvala za besedo, vsem lep pozdrav. Podajam poročilo Komisije za mandatno vprašanje volitve imenovanja. Na zadnji seji smo obravnavali razrešitev imenovanja nadomestnega člana na nadzorni svet SVC-ja d.o.o. Litija. Glede na to, da je Filip Fele, član nadzornega sveta SVC d.o.o. odstopil iz osebnih razlogov, zato je komisija poslala vsem strankam dopis s pozivom, da podajo predlog za nadomestnega člana. Komisija je dobila dva predloga. Nova Slovenija je predlagala Rovšek Darka, stanujoč Kresniški vrh 24 Kresnice. Združena levica je predlagala Tejo Femec, stanujoč Veliki vrh 29B Litija. Predlog Združene levice na komisiji ni bil upoštevan, ker je bil posredovan prepozno, glede na sklep iz prve seje komisije, da se prepoznih prijav ne obravnava. Rošel Darko je bil dva mandata član nadzornega odbora občine Litija, po izjavi predlagatelja pozna delo v nadzornih organih. Komisija je na koncu sprejela dva sklepa. Prvi sklep. Komisija predlaga občinskemu svetu, da razreši člana nadzornega sveta SVC d.o. Litija, Filipa Feleta, stanujoč Polšnik 2 Polšnik. In drugi sklep, komisija predlaga občinskemu svetu, da za nadomestnega člana v nadzornem svetu SVC d.o. Litija imenuje Darka Rovška, stanujočega Kresnički vrh 24 Kresnice. Oba sklepa sta bile sprejeta z 8 glasovi za. Naknadno pa je prišla tudi obvestilo, da je gospod Darko Rovšek odstopil od tega članstva in je poslan tudi že svetniško skupino predlog za novega člana. Zato pozivam svetniške skupine, da po možnosti podajo nov predlog za... Na nadaljevanju imenovanje je komisija obravnavala imenovanje članov sveta za preventivno vzgojo v cestnem prometu občine Litija. Občinski svet je na redni seji 17.12.2014 sprejel sklep ustanovitvi in delovanju sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu občine Litija. Člane sveta imenuje občinski svet na predlog komisije KMVI-ja. Predlog poda župan na podlagi 16. člena statuta občine Litija zakona o lokalni samopravi. Svet šteje 11 članov. Strani svetniških skupin sta bila podana dva predloga kandidata, z katerega se imenuje enega v svet. Desus se predlagal Belgoni Marjana, stanujočega praporča 6 Litija in SDS Borisa Doblika, stanujoč Grbinska cesta 34B Litija. V glasovanju je Boris Doblikar dobil 6 glasov in Mario Valvoni 2. Komisija je 6 glasovi za in nobenemu proti poslala sklep, da se potrdi Borisa Doblikarja kot
kandidata za kandidata občinskega sveta. Komisija je sprejela sklep in predlaga občinskemu svetu, da imenuje svet za preventivno vzgojo v cestnem prometu v občini Litija v sestavi Renata Mlinar, stanujoča Sitarjevška 26 Litija, predstavnik vrtca Litija, Gorazd Senjur, stanujoč Petrušja Vas 16, Šetvist Prističnic, predstavnik policijske postaje Litija. Peter Svetič, Graška cesta 2, predstavnik avtošole, Andreja Jeran, stanujoča Prisojna ulica 12 Litija, predstavnik občinske uprave, Peter Rutar, stanujoč Loška ulica 9 Litija, predstavnik mestnega sveta Litija, Nataša Zupančič, stanujoča Kumpolje 5 Gabruka, predstavnik osnovne šole Gabruka, Miha Jančar, stanujoč Kresnice 72 Kresnice, predstavnik osnovne šole Gradec, Matjaž Bezil, stanujoč Vrhpolje 17 Moravče, predstavnik osnovne šole Litija, Janez Orehek, stanujoč Zgornji Hotič 29 Litija, predstavnik KSP Litija, d.o. Helena Kozlevčar, stanujoča Petelinkarjeva 3 Kisovec, vodja inšpektorata, in Boris Doblekar, stanujoč Grbinska 34 Litija, predstavnik občinskega sveta. Za ta predlog je glasovalo 8 članov. Nadaljevanju je komisija predlaga razrešitev in imenovanje nadomestnega člana v odboru za družbene dejavnosti. Bojan Železnik je podal odstopno izjavo, da odstopa kot član odbora za reševanje in odstopno izjavo, da odstopa kot predsednik odbora za reševanje, zaščito in požarno varnost. Slovenska ljudska stranka je namesto njega predlagala Loka Rantona, stanujočega Ponoviče 22 Belitija. Komisija predlaga občinskemu svetu, da razreši člana odbora za družbeno dejavnost Bojana Železnika, stanujočega Sitarjevška 25 Litija. Drugi sklep, komisija za mandatno vprašanje volitve in imenovanje predlaga občinskemu svetu, da za nadomestnega člana v odbor za družbene dejavnosti imenuje Loka Rantona, stanujočega Ponoviče 22 Belitija. Tu je glasovalo 8 članov. V nadaljevanju smo obravnavali razrešitev imenovanja predsednika odbora za reševanje in zaščito in požarno varnost. Komisija predlaga občinskemu svetu, da razreši predsednika odbora za reševanje in zaščito in požarno varnost Bojana Železnika, stanujoč Sitarjevška 25 Litija. In drugi sklep, komisija predlaga občinskemu svetu, da za novega predsednika odbora za reševanje, zaščito in požarno varnost imenuje Antona Lokarjeva, stanujoč Ponoviče 22 Litija. Oba predloga so člani komisije potrdili z 8 za. Hvala. Hvala lepa predsedniku komisije. Zdaj, kakor je bilo poročilo, lahko gremo za točkami B, C in Č. Se pravi, najprej dajem v razpravo imenovanje članov sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu v občini Litija. Odpiram razpravo. Jo ni. Jo zaključujem in prehajam na odločanje. Se pravi, občinski svet imenuje svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu v občini Litija v sestavi Renata Mlinar, ne bom več našteval potem naprej drugih podatkov, Gora Senjur, isto, Peter Svetič, Andreja Jerant, Peter Rutar, Nataša Zupančič, Miha Jančar, Matjaž Bizil, Janez Orehek, Helena Kozlevčar in Boris Doblekar kot predstavnik občinskega sveta. Ugotavljam navzočnost. Dva, 23 navzočih svetnikov, kdo je za predlog sklepa, prosim, če dvigne zelen karton. Tudi je, 23 soglasno. Hvala lepa.
Prehajamo na sklop razrešitve in imenovanja nadomestnega člana v odboru za družbene dejavnosti. Odpiram razpravo. Bojan Železnik razprava? Ne. Kdo drug? A ja. Potem prehajamo na odločanje sprejem naslednjih dveh sklepov. Lahko v paketu, se pravi občinski svet, prvi predlog sklepa razreši člana odbora za družbene dejavnosti Bojana Železnika. Ne bom naštel nadaljevanje. In imenuje drugi sklep občinski svet za nadomestnega člana v odboru za družbene dejavnosti Antona Lokarja. Ugotavljam navzočnost. 23 za. Na vzočih. Kdo je za, prosim, če dvigne zelen karton. Tudi 23. Hvala, soglasno. Še sklop Č. Razrešitev in imenovanje odbora za reševanje, zaščito in požarno varnost. Kako bi temu rekel, ponovil vajo iz prejšnje zgodbe. Odpiram razpravo. Ne. Se pravi, občinski svet ime razreši predsednika odbora, gospoda Bojana Železnika. Prvi sklep in drugi sklep v nadaljevanju ne imenuje za predsednika odbora Antona Lokarja. Ugotavljam navzočnost. Tudi 23. Kdo je za predlog obeh sklepov? Tudi 23. Po redu, hvala lepa. Tako smo sprejeli tudi te dva sklepa in zaključili prvo izredno sejo. Hvala za sodelovanje, za pozornost.